Čez par sekund bomo začeli v bistvu z uvodnim nagovorom predsednika veterinarske zbornice, dr. Ožbalta, ki ga kar vabim na digitalni oder. Hvala lepa, spoštovane kolegice, kolegi, spoštovani organizator, se pravi predstavniki firme IPM T-Hub in seveda spoštovani vsi ostali udeleženci naše konference. Najprej naj izrazim svoje veliko veselje, da se je ta konferenca zgodila, še posebej zaradi tega, ker je vsaj po mojem mnenju digitalizacija zelo aktualno in pomembno področje, na katerem pa se, kot se zdi, veterina pravzaprav lovi ne zadnji vlak, ampak zadnji vagon. Zato smo zelo veseli, da se je vaše podjetje odločilo, da razišče to naše področje, ta naš trg, in da seveda upravite raziskavo na temo digitalizacije veterinarskih organizacij. Če vas smem zelo na kratko predstaviti, zakaj pravzaprav imamo danes konferenco, predvsem zato, ker ste v bistvu samo iniciativno že upravili določeno anketo med veterinarskimi organizacijami in ker se seveda ukvarjate z digitalizacijo različnih sektorjev, ekosistemov, kot jim pravite, moram reči, da zelo posrečeno in seveda to upravljate tako v javnem kot zasebnem sektorju, zato vam gospod Jež kot organizator današnje konference predajam besedo. Hvala lepa. Najlepša hvala, gospod Podpečan, za tak lep uvod in za take lepe misli in uvodne besede. Tudi mi smo veseli, da ste v bistvu se odzvali in nam pomagali pri organizaciji današnje konference. Mogoče, da za začetek predstavim, kako bo konferenca potekala. Se pravi, v začetku bom predstavil nekaj ključnih izvlečkov iz naše raziskave, se pravi, nekaj ključnih spoznanj, ki smo jih v bistvu ugotovili tekom našega raziskovanja v preteklih treh mesecih. Potem pa sledi moderirana diskusija z gosti, ki pa jih bom predstavil takoj po predstavitvi izvlečko. Zdaj pa za začetek mi dejte samo sekundo, da pošeram prezentacijo, se pravi predstavitev teh izvlečkov. Vsi se vidi, PowerPoint se predvidevam, tudi to spet je del digitalizacije. Kot že rečeno, jaz sem Jakob Jež, izvršni direktor na IPM T-Hubu. V sklopu IPM T-Huba v bistvu delamo lastne telerane raziskave, ki so namenjene raziskovanju stopnje digitalizacije različnih ekosistemov v Sloveniji. Preko teh raziskav lahko prijemo do ključnih pomanjkljivosti, ki so trenutno v različnih ekosistemih, se pravi z ekosistemi, kako je že zelo lepo razložil gospod Podpečan, mislim, različne organizacije, se pravi tako javne kot privatne. Lahko pridemo do ključnih pomanjkljivosti in priložnosti za razvoj Slovenije kot digitalizirane dežele. Na IPM T-Hubu želimo koncept digitalizacije obravnavati celostno in ne pavšalno. Zato so naše raziskave osredotočene na specifične ekosisteme, ki nam dajo dejanski in realni vpogled v stanje digitalizacije v Sloveniji. Kot že omenjeno, bom na današnji konferenci predstavil ključne izvlečke iz raziskave, ki smo izvajali v prvih treh mesecih leta 2022. Na konferenco pa smo povabili nekaj ključnih akterjev z področja veterine in digitalizacije, s katerimi bomo po predstavitvi diskutirali o izvlečkih raziskave in kako digitalizacija vpliva na veterinarje v Sloveniji. Zdaj pa, če gremo kar na samo raziskavo. V sklopu raziskave smo, v bistvu sodelujoče smo pridobili iz javno dostopnih podatkov iz spleta. Osredotočili smo se na veterinarske prakse v Sloveniji in jih skupno našteli oziroma pridobili javno dostopne kontakte od 137 veterinarskih postaj. Naša opazovalna enota je bila tako ena veterinarska ambulanta, raziskava pa je temeljila na celotni populaciji veterinarskih praks v Sloveniji. Naslovniki so bili veterinarji ambulant, ki poznajo notranje procese in tehnologije. Vprašalnik pa je bil sestavljen iz dveh delov.
Prvi je preverjal digitalno strukturo, drugi pa digitalne rešitve in tehnologije, ki jih uporabljajo veterinarske postaje. Anketiranci so na večino vprašanj lahko odgovorili zgolj z da ali ne. Pri dveh vprašanjih, kjer so anketiranci ocenjevali stopnjo digitaliziranosti in digitalnih veščin, pa smo uporabili Likertovo lestvico od 1 do 5. Vprašalnik je skupno vseboval 23 vprašanj, vsako vprašanje pa je predstavljalo svojo spremenljivko. Se pravi, če ponovim. Prvi del vprašalnika se je navezoval predvsem na digitalno strukturo, ki jo ima veterinarska postaja v času anketiranja. Iz tega dela sledijo pač določene spremenljivke. Drugi del pa je spraševal po digitalnih rešitvah in tehnologijah, ki jih uporabljajo veterinarske postaje. Dotaknil pa se je tudi ohranjanja kibernetske varnosti in samo zadovoljstvo veterinarskih postaj z uporabo digitalnih rešitev. Če pogledamo nekaj rezultatov iz prvega dela vprašalnika, lahko vidimo, da je uspešnost vprašalnika bila v veliki meri relativno visoka. Se pravi, visoka ocena je bila za povprečno raven digitalnih veščin, slabih 70%. Visoka je bila tudi ocena za povprečno raven digitaliziranosti procesov, 63%. Izražena je bila visoka potreba po nadaljni digitalni preobrazbi ali njenemu pričetku. Skupno povprečje tega dela pa je bilo 47,38%. Zdaj, če malo poenostavimo in posplošimo, vidimo lahko, da se veterinari zavedajo pomembnosti digitalizacije, cenijo digitalizacijo kot koncept in tudi delajo na tem, da bi se v bistvu po domače rečeno digitalizirali. Vidi se tudi motivacija, se pravi želja, da potreba po digitalni preobrazbi ali njenemu začetku obstaja. Tekom rezultatov pa bomo videli mogoče, kaj so neke pomankljivosti, da se ta želja morda ne uresniči. Če nadaljujemo in pogledamo čisto točkovno, kako v bistvu zadeva funkcionira, smo v spodnji tabeli zbrali vse pridobljene odgovore iz prvega dela vprašalnika, se pravi šestih vprašanj. Veterinarske postaje smo poimenovali po številkah, se pravi po zaporedni številki, odgovore pa smo pretvorili v numerično obliko za lažjo analizo. Odgovori z da tako predstavljajo vrednost 1, odgovori z ne pa vrednost 0. Za oceno stopnje digitaliziranosti in stopnje digitalnih veščin smo anketiracem predložili Likertovo lestvico, kot sem že prej omenil, in na tem delu vprašalnika je bilo možno doseči 14 točk. Se pravi, največje število sodelujočih je doseglo 8 točk od 14, povprečje pa se ustali na 8,12 točka. Če nadaljujemo z drugim delom vprašalnika, ki je bil malce bolj specifičen oziroma se je dotikal primarno določenih digitalnih tehnologij. Lahko vidimo, da so veterinari dobro ozaveščeni o hranjenju varnostnih kopij in zaščiti informacijskih sistemov, kar je glede na trenutno situacijo in v bistvu svetovne dogodke zelo pomembno, no, sploh pri obdelavi občutljivih podatkov, ki jih veterine dejansko hranijo. Pogosta je bila uporaba digitalnih rešitev za računovodstvo, finance in povezane storitve. V širši rabi pa so bile tudi rešitve za sledenje zalogam inventarja in digitalni dokumentacijski sistemi. Če mogoče posplošim, pa če malo se dotaknem te tabele, lahko vidimo, da največji procent se v bistvu zaveda pomembnosti varnostnih kopij, sledi pa takoj računovodstvo. Potem pa se te procenti znatno nižajo in če se ne motam, je najnižji procent rešitev, ki jih uporabljajo, namenjen interni organizaciji. Tukaj tudi vidimo neko relativno razdrobljenost, se pravi, da nekatere rešitve uporablja ogromno veterin, nekatere pa mnogo manj. Ne? In tudi zanimivo bi bilo tukaj dobiti, kar bomo v kratkem tudi dobili, nek pogled, koliko celostno se v bistvu veterinari teh rešitev kako pristopajo k tem rešitvam. Se pravi, uporabljajo en sistem za vse ali uporabljajo ločene sisteme za vsako od navedenih spremenljivk. Se pravi, kakor smo že prej omenili, tukaj imamo še naštete nekako ključne, manj uporabljene rešitve, digitalni panoji, rešitve za SMS obveščene strank, spletno javljanje pritožbi in pohval, spletno naročanje, oblačni sistem za shranjevanje digitalnih kartotek, rešitve za dostop do slik, digitalne mobilne platforme in digitalne rešitve za brezpapirno poslovanje,
skupno delo na dokumentih in delo doma, rešitve za usklajevanje urnikov in terminov, digitalne rešitve za interno organizacijo. Zanimivo je tudi izpostaviti, da trenutno zadovoljstvo z digitalnimi rešitvami ocenjujejo visoko, s skoraj 60%. Namera po konkretnih digitalnih spremembah pa je nekoliko nižja, se pravi 42,86%. Če nadaljujemo na drugi del, v bistvu po točkah, v drugem delu vprašalnika je bilo skupno možno doseči 17 točk. Najvišje doseženo število točk je bilo 15, kar je dosegla ena veterina. Ena veterina je na tem delu tudi dosegla nič točk, kar pomeni, da je njena stopnja digitalizacije zelo nizka. Zdaj pa, če seveda v teh kratkih izvlečkih nismo želeli biti preveč dolgi in smo v bistvu izpostavili nekaj ključnih spremenljivk in smo tukaj tudi pripravili en povzetek. Se pravi, z združitvijo spremenljivk digitalnih rešitev lahko ustvarimo indeks digitaliziranosti. Ta vključuje vse spremenljivke iz drugega dela vprašalnika, razen teh, ki merijo zadovoljstvo z uporabo digitalnih rešitev. Indeks oziroma povprečje znaša 42%, ker pa se vse vrednosti spremenljivk gibljajo med nič in ena, lahko trdimo, da je po naših kriterijih skupna stopna digitaliziranosti slovenskih veterinarskih postaj 42%. Anketiraci sami so stopno digitaliziranosti veterinarskih postaj, v katerih delujejo, ocenili poprečno 63,81%, kar je više od dejanskega indeksa za 21,81%. To nam pove, da morda primankuje izobraževanj na tem področju, to nam tudi mogoče pove, da se pojem digitalizacija različno razume glede na sogovornika oziroma anketiranca. Lahko pa na splošno rečemo, da so slovenske veterine dokaj digitalizirane, obstaja pa seveda še veliko prostora za izboljšave. To je bilo na kratko nek povzetek nekih ključnih izvlečkov, seveda ima raziskava še mnogo drugih informacij in podatkov, ki bi jo lahko iz njih izvlekli, ampak namen današnje konference je predvsem diskusija o teh izvlečkih in na splošno o prihodnosti digitalne veterine. Zdaj pa lahko jaz zaključim screen sharing in v bistvu nagovorim naše goste in vam jih tudi predstavim. Z nami so in je tudi otvoril seveda današnjo konferenco predsednik Veterinarske zbornice Slovenije, izredni profesor dr. Ožbalt Podpečan, direktor podjetja Animedicus d.o. in veterinar dr. Veterinarske medicine Boštjan Kranc. Z nami je tudi izredni profesor dr. Modest Vengušt, prodekan za klinično dejavnost Veterinarske fakultete, strokovna sodelavka digitalnega inovacijskega stičišča DIH Slovenija Karolina Kosjek. V kratkem oziroma malo kasneje se nam pridruži tudi generalni direktor in vodja veterinarske službe uprave za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin, doktor veterinarske medicine Matjaž Guček. In pa kasneje se nam morda tudi pridruži direktorica in solastnica veterinarske klinike MojVet d.o., doktor vet med specializantka medicine psov in mačk Tina Roška. Zdaj pa najlažje bi bilo, da začnemo v bistvu debato z enim splošnim vprašanjem za vse naše goste panelne diskusije, pa bi mogoče začel tam, kjer smo začeli tudi s konferenco pri gospodu Podpečanu, pa bi vas vprašal, kaj za vas v bistvu pomeni pojem digitalizacija veterine? Digitalizacija veterine ali pa kot stroke jaz vidim predvsem v optimalizaciji in pa olajšanju določenih postopkov, potem prenosa podatkov, izmenjave podatkov in seveda potem olajšanje dela v vseh segmentih naše stroke in pa seveda podpornih služb. Tisto, kar je mene, če lahko komentiram, ali je to potem stvar naprej diskusije, samo anketa. Seveda, lahko kar prosto, se pravim. Čistko imam jaz eno vprašanje za vas. Glede na to, da je bilo odgovorjenih nekje 30% ambulanti odgovorilo, glede na to, me zanima, ali to ocenjujete kot dobro in reprezentativno
In seveda naslednje vprašanje, ki se nanaša na prvo, ali je indeks teh 42% digitalizacije, ki ste ga izračunali, upošteva, da je v bistvu bilo odgovor samo 30% vrnjenih, ker lahko predvidevamo, da je mogoče izmed ostalih 70% firm, mogoče delež firm z nižjo stopnjo digitalizacije še višje. Seveda, mislim, mi vedno v naših raziskavah stremimo k 50% response rate-u. Tukaj smo prišli do 30%, kar se, malo več kot 30%, kar se nam je vsem zdel glede na vzorec dokaj reprezentativno. Kar se tiče specifik glede raziskave, bi mogoče na to vprašanje mogel povabiti kakšnega našega raziskovalca in strokovnjaka, no? Ker jaz raziskovalec dejansko nisem, ampak z veseljem preveram in potem naknadno tudi sporočim glede tega vprašanja. Definitivno pa tiste veterine, ki niso odgovorile, ne moramo njih ocenjevati, če ne vemo, kakšni so rezultati oziroma njihovi odgovori na anketo. Tako da, ja, obstaja možnost, da je stanje veliko boljše, ampak na reprezentativnem vzorcu, ki smo ga pridobili, je rezultat takšen, kot je. Seveda pa tudi mi pri naših raziskavah stremimo k izboljšavam in napredku, tako da se tudi vedno potrudimo, da naredimo ponovno raziskavo po kakšnem letu, pa primerjamo potem te rezultate. Tako da sigurno bomo v roku leta to raziskavo ponovili. Zdaj bomo, ko se bomo na novo te raziskave lotili, bomo najverjetneje povabili tudi vas, da nam v bistvu pri zadevi pomagate in verjamem, da bi na ta način dobili mnogo več odzivov, kakor samo z naše strani. Tok na kratko. No. Zdaj pa mogoče še nadaljujemo z naslednjim gostom, pa bi vprašal mogoče iz prve roke kot veterinarja gospoda Kranca. Kaj pa za vas pomeni digitalna veterina? Gospod Kranc, mjuta niste? Se pravičem. Evo, se slišimo? Ja. Se slišva? Ja, ja. No, mogoče bi rekel najprej iz mojega pogleda, kar se tiče naše ambulante, ko v bistvu mi smo v sodelovanju z IPM-om začeli v bistvu dobro leto nazaj na področju digitalizacije sploh delati. In takrat ni bilo v bistvu narejen kakšen velik v bistvu ali pa nek presežek, da bi rekel, na digitalizaciji še v enem letu, da smo zboljšali vse, dobili program in začeli na tem delati. Pa mogoče je najbolj pomembno to tale povezava med veterinarjem pa stranko oziroma lastnikom, ki pride v ambulanto in s pomočjo digitalizacije, kar se da olajšamo zdaj stranki, da je čim bolj osveščena ali pa da ima čim več informacij pri roki, recimo na pametnem telefonu ali pa kakorkoli dostopno, pa tudi veterinarju, da je čim manj na nek način potem birokracije, pa da greš čez ta postopek samega zdravljenja, mogoče pa kliničnega dela, čim bolj na tist, čim lažji preskok, pa da nimaš tog dela samo administracijo, pa sami papiri z birokracijo, ampak da se ta stvar z digitalizacijo olajša, ne, in bi bila tako najbolj dostopna stranki, čim lažje recimo od doma, da dobi čim več informacij, pa pol tudi veterinarju, a ne, da je tole neko stičišče vseh neke baze podatkov, do katere lahko oba dva dostopata, ne, da bi se to na nek način čim bolj povezvali med sabo. In smo zdaj videli v enem letu že sam napredek, no, ki smo ga naredili, ker smo začeli praktično iz skoraj iz nič, a ne, na veterin, pa zdaj, kuk je že olajšal, čeprav smo naredili zelo malo, bi rekli, kuk je še drugih opcij, da jih lahko naredili. Ja, hvala. Ja, digitalizacija je tak sod brez dna, ne. Vedno, ko nekaj urediš, obstaja še 10,000 stvari novih, ki bi jih lahko še. Pa smo naredili v bistvu dva dobra projekta, pa bi jih lahko še več, a ne, da bi se vse skrep olajšali. Tako je. Se pravi, če povzamem, v bistvu bi rekel, da v bistvu manjka neka celostna rešitev oziroma nek sistem, ki bi omogočil, da se povežejo vsi te posamezni aspekti poslovanja kot veterinarska klinika. Tako. Ok, hvala. Zdaj pa mogoče, da še malo
presekamo, pa vprašamo še nekoga, ki ni mogel direktno iz veterinarske stroke, bi prosil gospod Kosek iz Diha, da nam pa mogoče pokaže še svoj pogled na digitalizacijo veterin. Kako pa, kaj pa za vas pomeni ta pojem? Ja, mi ponavadi, ko govorimo o sami digitalizaciji, govorimo pač na splošno, ne, o, predvsem o mikro, malih in srednje velikih podjetjih. Tako da sem v bistvu o tem vabilu na ta dogodek pač malo razmišljala o tem. Pa ponavadi se tudi pač poslužujemo tega slogana, da pač gre za neko uporabo tehnologije za ljudi. Ne. Tukaj pač so tu še seveda tudi živali, ne, kot stranke. Ne. Vse skupaj pa pač predvsem uporaba teh tehnologij pač seveda kot orodje k temu pač, da delamo na neki večji produktivnosti, ne, zdaj, v vseh teh postopkih, ne. Tako da to. Prav, ja, spet v bistvu se navezujemo na to, kar je rekel gospod Kranc. Digitalizacija pomeni, da s čim manj delaš, čim manj inputa X, ne, pa ne je to za veterinarje vpis pacienta ali pa za kako drugo podjetje, nekaj čist drugega. Ne. V bistvu avtomatizacija na nek način procesov je tudi vključena v digitalizacijo. Zdaj pa mogoče še enako vprašanje za doktorja Vengušta. Še pogled iz fakultetnega vidika. Ja, jaz se tukaj malo ne strinjam, da gre za manj dela, gre predvsem za optimizacijo pa racionalizacijo dela. Zdaj, strategijo, ki imamo v veterinarskih fakulteti, ki smo le učna ustanova, je mogoče malo drugačna, kar se tiče digitalizacije. In sicer mi stremimo k digitalizaciji v učnem procesu, potem v našem operativnem procesu in seveda v upravljanju. Zdaj, samo vprašanje, kaj za nas pomeni digitalizacija, je pa pretežko, no? Ker vsako od teh elementov, ki sem jih omenil, ima cel kup podpostavk in zdaj že, če gremo samo od samega upravljanja nazaj ali pa naprej, končamo potem pri kakšnem globokem učenju pa umetni inteligenci, tako da ja, razumemo, kaj je to strategijo, imamo. Razmišljamo predvsem v tej smeri, da te strategije nam bojo dale več časa, da bomo postali bolj optimalni v naši dejavnosti. Hvala. Hvala za še malce drugačen pogled, no, pa bi mogoče vsem še prašal, ampak specifično digitalizacija veterin, ne, kaj bi za vas to pomenilo? Vprašanje samo zame? Ja. Mislim, ker je bilo za vse vprašanje digitalizacije, kaj za vas pomeni digitalizacija veterine, ne na splošno, ne digitalizacija, ker je ogromen koncept. Se to sem vam odgovoril v bistvu zelo tako obširno. Ampak v našem pogledu gre za predvsem za digitalizacijo učnih procesov, se pravi dostopnosti do informacij, izvajanja nekaterih učnih postopkov oziroma omogočanja učenja za naše študente, to je v diplomskem in podiplomskem smislu, dostopnost podatkov v oblaku ali pa preko različnih baz podatkov, potem se je digitalizacija našega odnosa z strankami, vključno z nekaterimi operativnimi posegi, operativno mislim z veterinarskimi posegi preko digitalne sfere in pa potem seveda upravljanje teh podatkov tudi v nekem digitalnem smislu in enako obdelava teh podatkov. To za nas pomeni digitalizacija. Ok, odlično. Hvala za še ta pogled, no. Zdaj se mi zdi, da se gospa Roškar še nam ni pridružila, razen če se motim, ampak se mi zdi, da ne. Potem pa lahko kar nadaljujemo z naslednjim vprašanjem, razen če ima seveda še kdo željo po razpravi o digitalnem, no, od trenutnih panelistov oziroma govorcev. Davljam, da ne. Tako da naslednje vprašanje je namenjeno primarno gospodu Podpečanu, ampak bi prosil tudi ostale paneliste, v bistvu, da še poveste vaš pogled oziroma vaše mnenje. No. Kako bi komentirali rezultate raziskave? Se skladajo z vašim mišljenjem oziroma pričakovanji glede stopnje digitaliziranosti slovenskih veterin? Pa kaj mislite, se pravi, sej stopnje digitaliziranosti, tudi glede na procente pa glede na vzorec, ni pet tok nizka. Ne? Kaj mislite, da bi lahko na tem področju še naredili, da bi se ta procent izboljšal?
Mislim, stopnja ni nizka, odvisno kako gledamo. Ne? Če gledamo skozi overall, a ne, veterino, se pravi tudi s podpornimi službami, ne? Mi smo na nek način bili prisiljeni v digitalizacijo recimo računovodskih sistemov, ne? Pa teh podpornih sistemov, ki so tudi dosti dobro digitalno razviti. Vprašanje je pa seveda, kakšna je digitalnost, kot pravi gospod Borut, stroke kot take, ne? Tu pa jaz nisem prepričan, da smo na zelo zavidljivem nivoju in to se je na nek način tudi dosti dobro videli in same ankete. Plus tega sem skoraj prepričan, da bi, če bi odgovarjala večina firma, ne, ki seveda niso, mogoče tudi zaradi nerazumevanja digitalnosti, bi mogoče bili ti rezultati še nekoliko nižji. Strinjam, ja. Še komentar od, v bistvu mogoče od gospe Kosek, zdaj, glede na to, da ste najbolj vešči o stopni digitaliziranosti različnih MSP-jev v Sloveniji. Mogoče še na vas tole vprašanje na Sloveniji. Ja, zdaj, mislim, na splošno, ne, smo Slovenci tam nekje v povprečju, ne, nažalost se, smo se nagibali v bistvu že pod povprečju, kar se pač same ocene digitalne zrelosti tiče. Bi pa nasplošno dodala to, no, kar mi ugotavljamo, ko govorimo pač o nekih teh ocenah, je tisto pač nekaj je ta pogleda, ne, prek samih vprašalnikov, drugo je pa to, kar se pol dejansko pač izkaže na terenu. A ne. Tu imam mogoče v mislih predvsem te digitalne kompetence, tako da tudi to bi bilo zanimivo dejansko na terenu pač bolj v podrobnosti izmeriti. Ne. To, no. Mogoče iz moje strani. Govorite o digitalnih kompetencah posameznika? Tako, tako. Se strinjam. Ker pač, mislim, ponavadi se res ugotovi, da tudi, mislim, nasplošno je dosti orodje usmerjeno v to, da te vprašajo, ne vem, kako je tvoje znanje o, ne vem, uporabe Excela, ne? In ponavadi se to ugotavlja, da se pač v bistvu nasplošno posamezniki malo precenijo, ne? Potem pa pač ta slika v realnosti je pa malo drugačna. Ne? Tako da, to. Ja, znanje je ključ pri vsemu praktično. Ne? Pri digitalnosti se pa to seveda še bolj opazimo. Ja, je v bistvu osnova vsega. Ne? Tako je, ker tudi, mislim, tudi mi, ki se z digitalizacijo, digitalnostjo na tak ali drugačen način ukvarjamo, pogostokrat vidiš, da spoh ne veš. Ne? O kakšnih specifičnih stvarih spoh nimaš pojma še, ne? Ker je toliko novih stvari vsak dan, toliko se nenehno to razvija, posodablja, dograjuje, da je res izobraževanje ključno. Še mogoče kakšen komentar gospoda Vengušta ali pa gospoda Kranca? Ja, jaz bi še dodal, da se v bistvu z Ožbaltom zelo strinjam glede rezultatov same, če bi vsi odgovorili. No? Jaz mislim, da sem je bil dost splošen, enostaven tale vprašalnik, a ne? Da je dal nam neko sliko, ampak če bi nas, recimo ambulante ali pa ta velika večina manjših ambulant, imam kar občutek, da se niso odzvale, izpolnila, to bi bil po moje kakšen procent še nižji. A ne? Imam kar tako občutek, oziroma bi rekel, ajde, po mojih izkušnjah ali pa če sklepam po naši ambulant, ki smo zdaj videli, koliko se lahko da še narediti, da je definitivno mogoče še, da smo mečkan še dovoljno po procentih. Super, ja se strinjam, no, v celoti, se pravim, srčno upam, da bo naslednja raziskava še bolj izpolnjena strani veterinarskih postaj, pa seveda lahko gremo pol tudi še v večje detajle in v večjo globino, kar bi seveda pozdravljal. Zdaj pa mogoče veste, naše... Kar... Če smem, kaj mi v bistvu pogrešamo, ne? Se pravi uporabnikom prijazne rešitve. Ne? Vi ste prej govorili o znanju, ampak znanje ni problematično. Mislim, v smislu, ne rabimo mi znanja z tega področja, ker pač moramo imeti znanje in kompetence na nekem drugem področju. Vsi pa želimo takšnih rešitev, ki so za nas enostavne in prijazne. In to je tisto znanje, ki ga mora pa seveda ponudnik imeti, a ne? Da nam pač ponudi takšne rešitve, ki so za nas sprejemljive, se pravi prijazne do uporabnika. To se pa pri digitalizaciji veliko krat pač
Ne dogaja še posebej, kar jaz opažam, no, je ta velik razkorak med generacijami. Ja, jaz se tukaj strinjam z dr. Podpečanom, s tem, da jaz osebno mislim, da je prisotnost digitalnosti v vitrini malenkost višja, kot ste vi pokazali, tako da sem žal čisto nasprotno mnenje. Se mi zdi pa, da generacije, ki prihajajo zdaj v industrijo noter iz naše fakultete, pa tudi iz drugih fakultet, so bolj pismene v tem digitalnem okolju. Se sploh ne zavedajo, koliko že imajo v bistvu že vsakdanjega dela v digitalnem okolju, ki ga sploh ne smatrajo več za nekaj posebnega. Seveda mora biti pa vsak zdaj, ki diplomira en del, mora vladati en del umetne inteligence, pa obravnave se teh digitalnih okolij drugače ne bo več uspešen in se mi zdi, da to mladi zdaj razumejo. Ja, razumem se, popolnoma strinjam, no, da se v bistvu z generacijo tudi te stvari spreminjajo. Menim vsem, da tudi starejše generacije so sposobne z digitalnim aspektom upravljati in se tudi vsega naučiti, seveda. Mogoče s kakšno spodbudo še od mlajših. Na eni od prejšnjih konferenc smo bistvu debatirali o pomembnosti medgeneracijskega učenja, ne, da tudi si lahko starejši predajo mlajšim marsikaj, kar se navezuje na digitalnost in obratno. Ne. Zdaj pa mogoče bi se navezil glih na dr. Vengošta z naslednjim vprašanjem, v bistvu, ki je namenjeno primarno njemu, pa potem bi prosil tudi ostale za komentar, predvsem iz lastnih izkušenj, no, večina vas je dala izobraževalni proces na veterinarski fakulteti. V bistvu čezno pa me čist tako bolj splošno vprašanje. A v sklopu izobraževalnega procesa na fakulteti vključujete tudi ta digitalni aspekt veterinarstva, oziroma kako se s celim tem konceptom v sklopu predvsem študijskega procesa za študente, kako postopate? No? Ja, mi smo del univerze, tako da univerza nas je v nekaterih smernicah spodbudila, da ne bom rekel, glih prisila, da uporabljamo digitalno okolje, sploh za nekatere administrativna dela, kar se tiče študijskega procesa. Tukaj zdaj se uporablja vse elektronske oblike, od prijav na izpit, beleženja podatkov, urniki. Imamo platforme, s katerimi se lahko uči in izvaja učne procese, tako da študenti lahko dostopajo do nekaterih materialov od doma. Vse, skušamo biti non-stop v koraku z vsemi temi procesi, ki bi nam olajšali pa optimizirali delo. Predvsem tukaj razmišljam o tem, da bi študenti imeli en bolj logičen dostop do vseh podatkov, kar se tiče našega operativnega dela. To velja za dodiplomske in podiplomske študente, kar bi mogoče spet bolj optimizirali delo, pa tudi mogoče boljše raziskave. Potem v naslednjem koraku pa zdaj že razmišljamo o digitalizaciji naših operativnih služb, se pravi klinik, laboratorijev, ki bi lahko en del svojega dela prenesli v oblak, postali bolj dostopni, ne samo v Sloveniji, ampak tudi mogoče bolj globalno. Pa obratno, da bi mi lahko koristili usluge, ki jih ponujajo druge agencije pa druge službe ven iz oblaka. In tako potem spet mogoče dodali kakšno vrednost pri servisu, kar se tiče učenja, pa kar se tiče naših strank. Tako da ja, večina našega dela je zdaj seveda v digitalni obliki. Tudi samo učenje je nek hibrid med digitalnostjo pa v živo. Se pa še vedno trudimo, zato ker smo le taka majhna fakulteta, pa bolj naravoslovno usmerjena, da ohranimo ta medoseben kontakt, pa mogoče tudi na tak način spoznamo naše študente, pa tudi ugotovimo, kakšen odnos imajo do svoje živali, zato ker kar digitalizacija ne more rešiti, je ta etičnost, ta stik, ki ga en človek ustvari za živaljo med samim procesom zdravljanja. Tako čisto na kratko o tem, kaj se dogaja na veterinarskih fakulteti. Hvala, v bistvu za ful zanimiv. Bi pa sam še dodal, če smem, se opravičujem. Veterinarska fakulteta ni sama tukaj v tem procesu. Veterinarska fakulteta da neke pogoje za učenje, je pa treba omeniti, da veterinari v Sloveniji zelo korektno sodelujejo pri izobraževanju študentov, sploh v kliničnem delu. Tukaj imamo eno pomanjkljivost, ki jo pa želimo zdaj odpraviti, pa tudi delamo zelo močno na tem, da bi
digitalno povezati to učenje, medtem ko so študenti recimo na kakšni praksi, kjer se učijo svojih veščin, da lahko to spremljamo na bolj digitalen način, ne pa na analogen več. Hvala. Super. Hvala za tale res zanimiv pogled v ta del digitalizacije v izobraževalnem procesu. Pa mogoče še eno podvprašanje. Zdaj v času COVID-a, ko je vse šlo na online v bistvu predavanja in vse ta del, no, je bil kak način, da ta praktičen del tudi premaknete na kakršen koli način v digitalno okolje ali to dejansko, glede na naravo, kar bi bilo tudi čist razumljivo, ni bilo možno? Ja, tukaj je žal, je, no, tako, no, urgentna medicina, pa ta, te posegi, ki so vezani na življenje živali, na, to v nobeni sferi, tudi v humani medicini, se ne prenaša na digitalno platformo. Se pravi, ti moraš imeti stik z živaljo, da jih pomagaš neposreden. Ja. Zato je pri nas ta, sploh v šestem letniku, ta praktično učenje ostalo aktivno. Se pravi, študenti so vse en mogli prihajati v bolnico in izvajati pač to učenje klinično v živo. Zapravo, ta del je praktično nemogoče izvajati na kakšni digitalni platformi, za izjemo seveda nekaterih drugih, ki jih lahko izvajaš prek telemedicine, prek raznih AI programov, pa deep learninga, kar se tiče pa čistih, najbolj osnovnih pa kritičnih posegov, pa je bilo vse osebno. Hvala, ja. Mislim, seveda, ja, se ne da zdravljene živali premakniti na digitalno, samo zanimalo me je, kako ta izobraževalni proces. No, kako... Pardon, nisem bil čist jasen. Zdravljene živali se da postaviti na digitalno platformo, so pa nekatere sfere tega zdravljenja, ki ga pa ne moreš postaviti na digitalno platformo. Ja. Kakšen komentar? Se mi zdi, da je gospod Podpečan hotel vmes nekaj pripomni. Ne, gospod Podpečan. Se absolutno strinja z dr. Vengoštom in po svoje je Podpečan ponos na to, da smo čez celoten COVID v bistvu bili usposobljeni in sposobni izobraževati študente veterine tudi analogno, kar si štejemo posebno čast. Odlično. Mogoče gospod Kranc, kar se tiče izobraževalnega procesa še z vaše strnino, vaš pogled? Ja, zdaj, že prej sem mislil vprašati, če imamo še na veterinarske fakultete indekse v tisto rdečo knjižico ali jih ni več? Imamo, sam, mislim, da moderne generacije nimajo več, razen če želijo. Ne poznajo več pol. Ja, če želijo, jo lahko dobijo, mislim, da univerza je to hranila, drugače pa že... krepko čez desetletje, kar je vse, kar se vse vodi prek serverjev pa oblaka na univerzi. No, to sem mislil prej vprašati, sem li pol med zadnjimi, po moje, ki še imamo. Ne, že dolg časa nimamo več, no. No, veste kaj, čistko, čez en mnogo let je pa prav fino, kak takšen indeks pogledati, ker ga prav gotovo shraniš, kar na nosilcih podatkov, ki se blazno spreminjajo, da ne rečem letno ali mesečno, je seveda bistveno teže. Tako da določeno stopnjo analognosti le ohranimo. No, ampak vsen je, indeks ne obstaja več, razen če ga študent izrecno želi. Takrat se mu univerza izda kot neko komemorativno listino, če želi na tak način. Sam mislim, da je to čist pol posebna zahteva študenta. Formalno pa ni več to del, ni več to uradni dokument. Okay. Zdaj pa, če nadaljujemo z naslednjim vprašanjem, ki je namenjen kar vsem, pa je spet tako bolj splošno, no, predvsem namenjeno debati, tako da ste se uspodbuja, da pri tem vprašanju čim več diskutiramo. Katera tehnologija je po vašem mnenju ključna in najbolj obetavna za uporabo v veterini? In to je lahko katerkoli aspekt veterine, pa bi mogoče zdaj za spremembo začel z gospodom Krancem, če nam lahko pove iz terena, no, direktno, kako, kaj je njegov pogled. A se pravi, glede opreme, kaj bi bilo najboljše ali programskega dela, recimo, če jaz povem, ali iz mojega stališča, iz terena. Se pravi, včasih se mi je tudi zgodilo, da so se stranke že izredno dobro digitalizirale. Ne. Se pravi, če mi gledamo na
samem terenu, ki je izdelan s proizvodnimi živalmi, te preseneti včasih na kakšnem kmetijskem gospodarstvu, ker tudi tam grejo na neko digitalizacijo. Če se ne motim, so tudi določeni razpisi, ker se lahko lastnik ali pa rejci prijavijo za digitalizacijo v bistvu kmetine in te včasih preseneti, kako je bilo to mogoče leto, dve nazaj ali pa zdaj, ki je to voden že elektronsko, ki beleži praktično po živali, a ne, so ustrezno označene in imajo praktično vsake svojo ne zdaj ali kartoteko, ampak svojo datoteko, kjer se vnaša vse. A ne. Tako da, kakor se spomnim, ali pa so tudi aplikacije za pri, ne vem, hišnih ljubljenčkih konjih, kakor kola, ne, ki zdaj ali samem lastniku olajšajo vse in se to beležijo. Zdaj pa, kar bi gledal še na terenu, mogoče kar se da, ne vem, digitalna oprema, mogoče ultrazvoki, digitalen prenos direkten slik ali pa materijala, če ti narediš neko diagnostiko, če že gremo s tem, da se stranka strinja, praktično, da lahko sodeluje zraven ali pa imaš ti skor direkten prenos materijala, recimo slik ali pa izvida pred stranki. Ne? Mogoče, da se ti to ne da čist greš praktično nazaj v ambulanto, na kliniko, prenašaš tiste slike ali pa material, pošilaš prek maila, lahko narediš ti že praktično na terenu, preneseš sliko ali pa izvid, ne, in en del si že naredil, pol se gre pa pač naprej, ali z diagnostiko ali pa kukrpol. Mogoče se mi zdi to, da bi bila taka, tak dober potencialno, vsaj za nas na terenu. Hvala. Zdaj bi mogoče prosil dr. Podpečana za... Ja, to, kar je kolega Krajnc omenil, vsekakor drži na področju ekonomskih živali, je treba razmišljati o povezljivosti vseh teh podatkov, ne? Ker danes govorimo, da je potrebno vzpostaviti elektronsko hlevsko knjigo, da je pač potrebno te podatke povezati, vendar vidimo mi na zbornici glavni problem o dostopnosti do teh podatkov. Kako v bistvu zaščititi in v bistvu preprečiti vpogled ali pa uporabo nepooblaščenim ljudem in pa seveda tistim, ki imajo interes pridobiti te podatke. In tu pač imamo en kup pomislekov in tudi vidimo možnosti zlorab. Drugače pa se strinjam s kolegom Krajncem absolutno na področju se pravi, ekonomskih kategoriji živali. Kar se tiče pa družnih živali, pa mislim, da se nam je kolegica Roškarjeva pridružila in mislim, da je pravi naslov, da to pokomentira. Sem ravno hotel v bistvu pozdraviti, z nami se nam je pridružila tudi dr. Roškar, direktorica in solastnica veterinarske klinike Moj Vet. Lep pozdrav. Ravno debatiramo o enemu vprašanju in sicer, katera tehnologija je po vašem mnenju ključna in najbolj obetavna za uporabo v veterini? Pa bi kar mogoče vas prosil kot v uvod vaše prisotnosti na panelni diskusiji, če bi mogoče začeli s tem vprašanjem. Zdaj ne vem, če čisto točno razumem, ker ni bilo prej, nisem priključena, tako da kaj točno ste imeli v mislih? Na splošno se pogovarjamo, se pravi, prej je dr. Krajnc izpostavil par ključnih tehnologij oziroma pomembnih aspektov digitalnega za ekonomske živali, zdaj pa bolj za male živali smo zdaj v bistvu še želeli vas vprašati, katera tehnologija je najbolj ključna pa najbolj obetavna za uporabo v veterini. Zdaj, katerakoli tehnologija, katerikoli aspekt digitalnega. Katerikoli aspekt digitalnega, ja, mislim, jaz lahko govorim samo z osebne izkušnje z pač digitalnimi kartotekami, ki jih imamo praktično že od začetka odprtja pač naše klinike. Bom rekla, te digitalne kartoteke vsekakor so prednost pri samem delu, a ne, ker nekako pri nas poteka to tako, da imamo pač več računalnikov na več enotah in dejansko se vsi podatki naenkrat pač potem zbirajo. Ne? Se pravi, za vsakega pacijenta vse preiskave, vse, kar narediš, ne, se pač spravlja v teh digitalnih kartotekah in je dejansko potem dostopno in za prenos, in za obdelavo, in za pač posredovanje ali strankam, ali pač kolegom, ali kakorkoli, pač takoj v vsakem momentu. A ne? Dostopno je tudi lahko pač za nekih zunanjih uporabnikov, računalnikov, se pravi, jaz se lahko tudi doma povežem,
imam dostop do teh podatkov. Ne? Tako da nekako bom rekla, mogoče olajša delo in pa na enem mestu imaš zbrane vse podatke, se pravi vso, vas imaging, rentgen, ultrazvok, laboratoriji, pač vse, kar se dogaja, vse izvide tudi iz zunanjih laboratorijev. Ne? Tako da nekako se ognemo tem kartotekam klasičnim, se pravi pisanje na roko in zbiranje nekih, bom rekla, papirjev. Tako da v tem jaz pač vidim neko prednost, predvsem pa tudi pri sami obdelavi, ker se lahko potem tudi preko nekih filtrov ne, pride do kar precej, kar precejšnjih podatkov. No. Hvala. Točno to smo v bistvu želeli, eno iz prve roke v bistvu informacijo, kako na vaši strani ta zadeva funkcionira. Zdaj pa mogoče še dr. Vengušt, enako vprašanje tudi za vas. Ja, kar se mi tiče, zdi ključno je, da se mi zdi, da digitalno upravljanje, skanjevanje pa obdelava podatkov sta nekaj, kar mora biti vsakdanjik zdaj, ne samo v veterini, tudi v drugih vejah gospodarstva ali pa teh javnih služb. Tako da tukaj ne bi preveč filozofiral naprej, kar se tiče pa obetavnosti, to je pa bolj odprto zdaj za debato. Po mojem mnenju gre tukaj za Fitbit sisteme, s katerimi bomo mogli začeti veliko bolj delati in jih razumeti, pa potem tudi se naučiti, kako uporabljati podatke, ki jih takih Fitbit sistemi nam posredujejo. Pa sem zelo vesel, da lahko rečem, da te Fitbit sistemi izhajajo iz medicine velikih živali, pa so se izkazali za zelo uspešne v vseh aplikacijah, ki jih uporabljamo v veterini, zelo veliko se jih uporablja tudi v medicini. Mislim, da pa tist najbolj pomemben korak je pa seveda potem globoko učenje, pa strojno zaznavanje in obdelava analognih digitalnih podatkov. Se pravi, mene ne skrbi digitalizacija, tako kot mogoče profesor Podpečana, zato ker sploh v tem trenutku se mi zdi, da se ti podatki spravljajo v neke blockchain aplikacije in so dostopni na tak način, kot je pač blockchain sestavljen in če bo nekdo hotel podatke na en ilegalen način pridobiti, pa bo to vložil veliko sredstev in bo pridobil, je to analogno ali pa digitalno. Ampak se mi zdi, da zdaj, ker se uporabljajo sploh v te živilsko predelovalni industriji v svetu, sploh blockchain podatki, obdelava in shranjevanje, je to dovolj varno, da so osebni podatki skriti za neko primerno, no, z nekim primernim faktorjem. Tako da ja, no, umetna inteligenca, sploh v smislu zaznavanja obolenj, ki so zelo redke in vzame ogromno časa za nekega terenskega veterinarja, ki ni finančno zdržno, da ti preživiš dolg časa z enim pacientom. In če bi taki sistemi nam pomagali potem do diagnoze, bi bilo fenomenalno in mislim, da se v to smer tudi zdaj ta digitalna veterina premika. To so definitivno neki trendi, no, prihodnosti oziroma prihodnost, po domače rečeno. Mogoče je kakšen komentar strani še ostalih predstavnikov veterinarjev, no, če se tako izrazim. Eno vprašanje za dr. Vengušta. Zanima me, kako je pa iz tujino, recimo Amerika ali pa kakšna druga država na področju te digitalizacije veterinarji v praktiku, če imate kakšno informacijo. Zdaj ni več Amerika, pa zdaj globalizacija je takšna, da ja, ti imaš nekatere skupine, ki imajo zelo močno razviti ta del umetne inteligence oziroma raziskav. Zelo tenih te večje fakultete imajo to zdaj urejeno in je raziskave v tej smeri, se pravi, machine learning, pa deep learning, pa umetna inteligenca so del veterinarskih fakultet zdaj in tudi izobražujejo študente v tej smeri. Edina stvar, ki je mogoče malo prednost tega anglosaksonskega sveta je, da so mogoče malo bolj plastični, kar se tiče prilagajanj pri formalnih zadevah, se pravi tistih, ki so upravno vodene. Naprimer, Royal College of Veterinary Surgeons je zdaj dovolil, da sploh zaradi COVID-a pa zaradi napredka v digitalnih tehnologijah, da lahko veterinarji predpisujejo zdravila na veterinarski recept po digitalnem pregledu živali. Ne?
To so takšne stvari, ki se pri njih hitro stečejo, ki so hitro preverjene, malo bolj počas pri nas. Ampak to je edina stvar, ko mogoče je malo bolj napredna v tujini, sploh v anglosaksonskem svetu. Drugač, kar se pa tiče ostalih aplikacij, se pa zdi, da smo kar v korak. No. Če hočeš se postaviti na visok digitalni nivo, pa če imaš za to finančna sredstva, ker to je kar drage aplikacije so, ne, potem to ni noben problem. Nikjer na svetu, no, ta trenutek. Tako da jaz mislim, da smo na istem nivoju, če zmoremo finančno vzdrževati take aplikacije. Hvala, še kakšna replika oziroma komentar od ostalih. Drugač, sem pa hotel še, mislim, gospod Kosjek, ne bom zdaj bremenil s tehnologijo v veterini, bi vas pa prašal, mogoče čist laično, no? Se strinjate z mnenji ostalih, imate kakšen drugačen pogled glede na, kaj se dogaja pri ostalih MSP-jih oziroma ostalih podjetij? Ja, mislim, predvsem mogoče to, ne vem, se je tudi že prej omenilo brezpapirno poslovanje, ne, pa v bistvu ta malo debirokratizacija, pa potem ja, v bistvu sama ta povezljivost podatkov se mi zdi, da pač je nek trend v vseh sektorjih, tako da to dvoje, no, mogoče, iz moje strani. Super, hvala. Potem lahko pa nadaljujemo v bistvu z naslednjim vprašanjem, ki je predvsem mišljeno bolj praktično, pa me zanima pol tudi pogled še od ostalih. Je pa namenjeno predvsem dr. Krancu pa dr. Roškar, pa mogoče začnemo z dr. Krancem. Kako ste se vi čist praktično, operativno soočali z digitalizacijo vaše veterine, pa katere tehnologije trenutno uporabljate? Prav, mi smo dost ali pozen ali pa kukar eno leto nazaj sploh začela, ne, zdaj posodabljati samo kliniko, cel operacijski sistem, programski sistem vodenja kartotek. Mi smo v bistvu prej izhajali iz tega dela, ker se je pač pisal ambulantne dnevnike na roke, a ne, in tudi račun, so bile to vezane knjige računov, tako da je to v bistvu zdaj prvo leto, leto pa pol, ki uporabljamo programe, ker smo takrat začeli in pač se definitivno že predzvidi, kakšen je smisel, pa tako bi mogli pač biti narejen, ne. Predvsem v mali praksi, da se vod taka kartoteka, no se je isto na terenu, ker imamo stranke vse razdeljene v programu, se pravi, imaš zbirnik računov, prejšnje terapije, v bistvu je zabeležen vse, a ne. Tako da mi imamo zdaj tisti, ki izvajamo terenska zdravljenja, prenos računalnike s programom, isto ima pa tudi ambulanta, kartotečni sistem, trgovina in sama recepcija sta pol računalniško vodeno. Ne. Imamo se pravi tudi shranjevanje podatkov, ta backup, da vse pač ostaje, kar se da in tudi letos, ko smo začeli s tole digitalno varnostjo, se pravi z varnostnimi kopijami, zdaj smo rekli pa itak naprej, predvsem gledamo na to, če bi bila kakšna varianta, opcija, da bi se lahko še same stranke vključili, ker izražijo določena željo ali pa tudi vprašanja so take, glede na komunikacijo, spletno naročanje, ne, na preglede, spletno naročanje na cepljenja, pa že bilo to malo bolj lažje dostopen, kot kar je. Ne. Se pravi, čisto enostavno, mogoče s kakšno enostavno aplikacijo, da pač še stranka, predvsem mlajše generacije, se mi zdi, je dost bolj enostavena. Ne. Tako da htem bi stremel, če bi bila kakrša kol opcija, mi smo pred zadi bi karkol stestirali, sprobali, sem se mi zdi, da definitivno pa je na potencijalu. No. Mogoče ima pa Tina, ima pa definitivno več izkušenj, ker imajo že ta upelan sistem, no, mi še dost pišemo. Preposlušam, ja, to so take velike ideje, ne, pri nas res imamo pač vse module zdaj povezane, zdaj dobre dve leti vse, se pravi, da imamo tudi vse ves imaging pač na serverju spravljam, prej nismo imeli, smo pač ročno vnašali noter, ne, to, kar si pa rekel, ne, spletno naročanje in tako naprej, pač to pri nas se ne bi obneslo. Ne. Jaz včasih še imam težave pač tehnikom razložiti, kako se naroča, komu se kaj naroča, tako da
da bi se mi same stranke naročale, ne vem, saj mi pač tam še nismo, a ne, tudi da bi pač stranke imeli kakršen kol, bom rekla, ali pogled ali karkol v te naše podatke, pač jaz nekako tega ne vidim kot neko prednost. No. Je pa prednost sigurno za delo, za neko povezovanje kolegov, a ne, predvsem to, da se tudi stvari mogoče ne zgubijo, no, in pa seveda vodenje zalog, materijala, vse finančne podatke, pač vse to, kar lahko ven dobimo. A ne. Tako da to sigurno je prednost, a ne. Plus jaz vidim prednost v teh filtrih. A ne. Recimo lahko narediš, mi naredimo vsake tok neko tako, bom rekaš, tih probo, a ne. Kaj računamo in kaj ne računamo, a ne, recimo naredimo filter najbolj pogostih storitev, najbolj pogostih storitev po veterinarju, a ne, in na ta način lahko potem tudi nekako, bom rekla, menedžmentsko evaluiraš delo, a ne, samih veterinarjev ali pač klinik ali kakorkoli, a ne, tako da te neke prednosti so, predvsem mi veterinari kot veterinari mogoče nimamo toliko časa se s tem ukvarjati, saj jaz ne, no, ker pač smo tudi zraven kliniki, a ne, nekdo, ki pa, bom rekla, bi se za to zavzel in bi se v programe same poglobil, pa sigurno bi veliko podatkov iz tega lahko potegnil. No. Zdaj, kar se tiče pa same varnosti, ki ste prej pogovarjali, verjetno je res tako, ne, da kdor bi želel udret, kdor bi želel karkol odnest, verjetno bi lahko, ne, ker verjetno nikoli ne more biti sistemi toliko zaščiteni, da se to ne bi dalo, no, ampak mi pač imamo neko zaščito, imamo, ampak se pravim, si pa mogoče na nek način tudi ranljiv z to digitalizacijo, ne. Ja, definitivno, digitalizacija ima svoje priložnosti, prednosti, pa tudi pomankljivosti, pa nevarnosti, ne, seveda. Pa mogoče čistko, kako ste pa, se pravi, doktor Roškar, kako ste pa začeli ta proces, koliko časa bi rekel, tako, približno že digitalizirate, oziroma postajate digitalni. V zeli kliniko je bila že v bistvu tako postavljena in smo od samega začetka v bistvu imamo digitalne kartoteke, tako da nikoli papirnatih nismo imeli. Smo pa počasi kupovali module, se pravi, za, predvsem za ultrazvok laboratorij in pa za rentgena. Ne. Tako da to smo pač zdaj parih letih, 10 let pa funkcioniramo. Ne. Tako da je precejšen finančni zalogaj, ne. Seveda moraš pač nekako ta denar zbrati in ga tudi za to namenta, ne, ampak jaz mislim, da v končni fazi je delo veliko lažje in veliko udobneje s tem. Ok, hvala. Kakšen komentar mogoče? Ja, prosim. Ali, ker izvolite. Hvala lepa. Jaz sem zelo vesel optimizma naših sogovornikov. Bi vam pa zdaj rad povedal primer iz Nemčije, kjer sem pač bil v zelenih razgovorih. Na primeru digitalizacije porabe zdravil v veterinarski medicini, predvsem protimikrobnih, tako imenovanih na listi kritično pomembnih antibiotikov, ki je z evropsko zakonodajo zdaj zelo restriktivna in se pravi nadzorovana, se bo v Nemčiji zgodilo to. V ruralnem področju so napovedali kolegi, ki so sicer starejši in delajo z velikimi živalmi, da tisti trenutek, ko bojo mogli digitalizirati svoje ambulante, bodo pač šli v pokoj. Jaz razumem in tudi razumemo, da gre za starejše generacije, vendar imamo problem in Nemci se tega zelo dobro zavedajo, da bojo v ruralnih področjih izgubili veterinarje. To pravim zato, da vam pokažem, da stvar ni tako enostavna ali pa ni tako optimistična, kot jo mogoče vidimo ali pa si jo želimo videti. Marsikomu v veterini, predvsem na področju ekonomskih kategorij živali, in tu mislim bolj ruralna področja, kjer ne gre za izrazito intenzivne panoge, digitalizacija povzroča težave, še posebej, če gre za majhne delovne organizacije. Prakso z, ne vem, enim ali dvema človekoma. In s tem se soočajo zdaj Nemci, imajo velik problem, ker hkrati bojo izgubili ljudi, po drugi strani pa nihče od mladih ne želi več vstopiti na ta del trga dela v veterinarski medicini. Tukaj pa še jaz en komentar dodal, če smem. Ja, ker je zelo. Užbalt, Nemčija je najmanj digitalno usposobljena v Evropi. Žal. Primer je pa zadnjič, me je nekdo vprašal, kako mi lahko faks pošle. Pa sem se kar malo zmedil, sem mislil, da se heca.
Ampak ja, to je relevantna nevarnost. No? Ampak svet je zdaj gre v tako smer, da to bomo mogli sprejeti na terenu ali pa na kliniki, kakršnokoli že je. Druga stvar, ki bi jo pa rad omenil, se zelo veliko menja ta strah pred krajo podatkov. No? Analogni podatki lahko zgorijo, lahko jih voda odnese ali jih pa nekdo fizično odnese. Zdaj, verjetno prepisanih nimaš vseh, medtem, ko digitalne podatke pa lahko ti shraniš na takšen način, da so dostopni tudi, če recimo na kakšnem serverju, ki izgubiš ali pa v oblaku. Druga stvar, ki je pa res relevantna, je pa ta, da če ti enkrat te podatke odnese, v tem trenutku je samo večja možnost, da jih bojo lažje obdelali, ker so digitalni podatki, ne, ti ukradeni. To je verodostojen strah, ampak jaz mislim, da v tem trenutku je varnost podatkov, če v to pravilno investiraš na takem nivoju, da se ne bi smeli več spraševati, pa nas bilo strah spraviti neke podatke na server ali pa v oblak. No. To je moje bolj osebno mnenje. Hvala. Kakšen komentar še strani dr. Oškarja ali pa dr. Kranca? Zaenkrat, ne. Možno imeti sistem, ja, tako kot si rekel, ne, pač za shranjevanje enih ali drugih. Ne, in dejansko digitalne shraniš lažje, ne, če smo že na tem. Ne. In tako kot si rekel, jaz tudi mislim, da faksov pač več ne bomo pošiljali. Ne, in da tudi mogoče na terenu in starejšim mogoče to res težko, mladim pa absolutno ne. Ne. Mladi so pa zdaj že tako, bom rekla, digitalizirani, ne, že iz šole, teh lezumov se včasih tudi nismo predstavljali, ne, pa je to zdaj nekaj normalnega. Ne. Tako da, ja, verjamem, da tudi zbiranje podatkov, ožba, tako kot smo se tudi proti mikrobnih in tako naprej, ne, sam, tle so tanke črte, ne, sem verjetno, to so stvari, na katerih bomo mogli delati in katerimi se bomo počasi tudi mogli sprijazniti. Je pa res, da te podatki sploh, bom rekla, nabavah, porabah, bolj z tega vidika, ne, so pač nekaj, ker so stvar pač tudi nekaj, bom rekla, neke profesionalnosti, no, in na tem bomo mogli delati, da se bojo pač te stvari zaščitile, da se ne bojo zlorabljale v neke komercialne in druge namene. Ne. No, to je res. Veterino, če nič druga, jo je pač ta nov, a ne, uredba Evropske unije prisilila, da bomo mogli se digitalizirati na področju poročanja zdravil. Ne. Proti mikrobnih. Proti mikrobnih. Ja. Proti mikrobnih. Jaz se čist strinjam z obema. Si optimista, ne da? Samo proti mikrobnih, ja. Ja, si optimist. Jaz sem optimist. Jaz se strinjam z obema. No. Je odgovornost tistega, sveda, imaš odgovorno osebo, ki je odgovorna za to, kako bojo te podatki shranjeni in to je treba gledati zdaj, profesionalno. Ne. Po drugi strani pa, ker imam na srečo možnost se pogovarjati globalno in doma nacionalno, jaz nisem tako črnogled. No. Se mi zdi, da naši veterinari, ne glede na to, v katero generacijo spadajo, so digitalno zelo dobro zaveščeni. No. In če imajo možnost pa finance, da uredijo svoje digitalno stanje, mislim, da to ni noben problem. Včasih sem res presenečen, koliko smo bolj napredni v naših razmišljanjih, kot pa globalno mogoče kakšna vele sila, ko na papirju velja za bolj napredno kot Slovenija. Super. Če en pomislek se je v zadnjih letih zelo lepo, prej ste omenjali kartotečne sisteme in elektronski versus hard copies, ne, v sistemu, se pravi nadzoru, izrednem strokovnem nadzoru nad ambulantami, ki pač so podvržene zaradi takšnih in drugačnih razlogov, se je izkazalo, da so, se pravi, na roku pisane kartoteke bistveno bolj verodostojne kot elektronske, zaradi tega, ker se je kar v nekaj primerih smo uspeli dokazati pač naknadno poneverbo in popravljanje. In, a veste, dokler ne bo to rešeno centralno in da bo zaščita takšna, da bo nemogoče pisati za nazaj, tako dolgo je pač to možno. Na hard copy je to bistveno težje, zaradi tega, ker je pač potrebno ponarediti kompletni dokument z nekaj 10 vpisi. Ne? In se je izkazali definitivno, da so bistveno bolj verodostojne. Mi je strašno žal, da vam to povem. Jaz se strinjam z Ožboltom, ampak
moramo se zavedati, da ti PIMS sistemi, mislim, da se imenuje PIMS, ne? Patient Information Management System, ali kaj so že, ne? Ti PIMS sistemi imajo za sabo lahko več nivojev zaščite. No? In vsako ustavljeno tak sistem je nekje na enem serverju označeno in ti ga ne moreš brisati, razen administrator, ki pa ponovat ni povezan z vzdrževanjem takšnega sistema. To zdaj zato vem, ker se na fakulteti ravno ukvarjamo s tem, da bi tak patient management sistem uvedel, ki bi zajel celotno upravljanje z fakulteto in celotno upravljanje potem tudi s pacijenti, lekarno, imidžigom, poročanjem in tako naprej. Vsaka aplikacija iz strani, osebna aplikacija se beleži. Ne? Tako da, ja, jaz mislim, da kar je pomembno v tem trenutku, je treba vzpostaviti neke forme, neke formulacije regulativne, ki bodo zagotavljale en nivo zaščite pri takšnih sistemih. Prav, ko se bo tak sistem uvedel noter na kliniko, veterinarsko postajo prakso, bo mogel dokazati nek nivo zaščite in ta zaščita bo mogla imeti tudi ta sistem zagotavljanja sledljivosti vsakega vnosa. In to ne govorim samo o tem, kako je vnešeno, tudi kronološki vnosi, kdo je vnašel, na kakšen način je dostopal. Tako da mislim, da bo kar primerljivo z analognimi sistemi. No. Ja, absolutno. Jaz pozdravljam to, kar praviš in samo upozarjam. Moja naloga je, da upozarjam. Enako bi veljal za elektronsko hnevsko knjigo na gospodarstvu. Če mi ne bomo zaščitili zadeve tako, da posegi van ali v dokument niso mogoči, potem je pač to resna nevarno za kredibilnost sistema. Na te stvari upozarjam. Imamo pa izkušnje ne? Z ponevjerovanjami. Žal je pač v Sloveniji tako. Se pa te podatki lahko našajo na en centralni server, ki ni recimo, ali pa oblak, ki ni v domeni uporabnika, ne? In se zabetonirajo do take mere, da noben ne more več spreminjati, ker si samo posredni uporabnik. Ne? No, tu sem še pa bolj skeptičen. Super, hvala. Tukaj pa nimamo več časa za to debato. Moramo iti še malo naprej, ja, na naslednje tematike. In vprašanje sem pa vesel, da se je razumela debata in da se različna mnenja primerjajo in o njih diskutirajo. Glih, super, v bistvu, da sem prevzel besedo, ker se nam je pridružil tudi gospod Buček. Pozdravljeni. Zdaj se nam je tudi še audio in vizualno pridružil, se pravi, doktor veterinarske medicine Matjaž Guček, ki je generalni direktor in vodja veterinarske službe uprave za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin. Ravno smo sredi debate, no? Smo debatirali o temu, kaj so, kako sta se v bistvu dva predstavnika veterinarjev, ki sta danes z nami, digitalizirala in to je odprlo še malo širšo debato. No? Sem se pa hotel prej v bistvu navezati na eno vprašanje, ki je namenjeno gospe Kosjek. In sicer tiče se pa tega, kar je povedal dr. Venguš, se pravi, da veterinari se digitalizirajo, kolikor jim to dopuščajo finance. Ne? In jaz bi se zdaj dotaknil teh financ. V sklopu raziskave je bilo vidno, da veterinarjem primankuje sredstvo za digitalizacijo oziroma da teh sredstev ni dovolj, da bi se digitalizirali to, kakor bi se želeli. Ne? Zdaj pa po vašem mnenju, menite, da bodo v prihodnosti na voljo kakšna sredstva, kot so bili na primer voucheri, specifično za reševanje tovrstnih težav oziroma za financiranje, sofinanciranje, digitaliziranja veterin ali podobnih organizacij? Ja, zdaj v bistvu ti voucheri za digitalizacijo, ne, torej za marketing, kibernetsko varnost, kompetence ter digitalne strategije so se izkazali kot neka enostavna rešitev, ne, za v bistvu vsa podjetja. Zdaj v veliki meri so ta sredstva namenjena v bistvu temu programskemu obdobju do leta 2023 že pošla. Se pa glede na trenutno situacijo v svetu in pač tudi prej izraženo zaskrbljenost glede podatkov in tega v bistvu načrtuje ponovno odprtje voucherja za kibernetsko varnost, kar se mi zdi pač
neka super priložnost, ne? Torej, da se izkoristi torej, za aktivnosti sistemskega varnostnega pregleda ter penetracijskega testiranja, ne? In se na tak način v bistvu izognemo nekim možnim zapletom, ne? In delamo dejansko na preventivi. Tako da to je zdaj v bližnji prihodnosti, no? Ta stvar, ki še bo v sklopu teh spodbud na voljo. Super, ja, se pravi, v bistvu je to, lahko bi rekel, da na nek indirekten način imajo lahko tudi veterinari nek način sofinanciranja in rešitev teh težav, ki so bile prej omenjene. Tako. Zdaj, v bistvu, ne vem, danes sem tudi malo pregledovala, koliko je v bistvu teh koristnikov strani samih veterinarskih klinik in kar nekaj je že takih, no, ki se tudi znajdejo med našimi koristniki voucherjev. Tako da je že stvar očitno zelo znana. Pa bi mogoče tukaj še prašil dr. Roškar, no, čist po vašem mnenju, vi ste že kdaj koristili to vouchersko sofinanciranje? Ne, nismo. Čist ko me zanima, kjero področje, ko čist vaše mnenje osebno, kje bi vam najbolj prav prišlo sofinanciranje strani države ali pa kakšne institucije, kakor to recimo dih ureja s temi voucheri. Tako čist, če bi lahko karkoli sofinancirali, kaj bi bilo najbolj potrebno oziroma kje bi se najbolj potrebovali neko pomoč? Dobro, če greš v nabavo takih sistemov, kot jih imamo mi, pride verjetno tam okrog 25 tisoč vse skupaj, ne? Tako da tukaj je že nekaj, ne? Drugo pa veterinarjem navadno zmanjka za opremo. Ne? Oprema naša je draga, tako da ne samo digitalizacija, ampak tudi sama, bom rekel, opremljenost veterine, pač temeljina pri privat klinikah na lastnih sredstvih, tako da z te strani, pač sploh, če se nahajaš v Ljubljani, pač ne dobiš nič. Se pravi, najbolj bi dejansko pri tudi programski opremi, mislim tako glede na to, da pri nas dost se ukvarjamo s temi voucheri in s tem, mogoče gospa Kosjek. Programska oprema je sicer specifična za veterinarje, ampak je še vedno dovolj splošna, dejansko neke vrste programsko opremo potrebujejo vsi MSP-ji, ne? Ne bo to lokal, veterinar, zdravstvena ustanova, marketinška agencija. Ne? A mislite, da kdaj bi bila možnost, vem, da mi vi tega ne morete povedati, pa da ni od vas, ampak tako čist spet glede na izkušnje, mislite, da je to področje možno, da bi se kdaj v prihodnosti sofinanciralo? Ja, mislim, zdaj tako je, ne, v bistvu v sklopu teh omenjenih voucherjev to zaenkrat ni možno, ne, je pa v bistvu v sklopu digitalne strategije, ne, se naslavlja ta področja, torej, da se v bistvu prepozna potencijalna programska in druga oprema, ki bi jo bilo pač smiselno nabaviti, ne. Potem pa v bistvu druga stopnja te digitalne strategije je pa ta razpisa, ne, to 4D, ki pa dejansko pač deloma tudi sofinancira sam nakup programske opreme. Tako da pač ja, v bistvu te spodbude že obstajajo, je pa tako, da pač so v bistvu na voljo vsem mikromalim in srednje velikim podjetjem, tako da je tisto neko povpraševanje ponavadi dost večje od razpoložljivih sredstev. Se pravi, so v bistvu dejansko že neki mehanizmi, preko katerih bi si lahko tudi sofinancirali nakup kakšne programske opreme oziroma temu delu. Ok, super, mislim, definitivno uporabna informacija za vse poslušatelje. Zdaj pa mogoče, glede na to, da se nam je naknadno pridružil, bi dal besedo čist na kratko, da se predstavi in pove nekaj o delovanju urada gospodu Gučeku. Ja, lep pozdrav. Se upam, da se slišimo in vidimo. Ja, vse delo. Jaz bi se najprej opravičil, ampak sem imel zelo specifičen sestanek, zelo skupaj z ministrom in je bilo malo hektično vzdušje, tako da sem zdaj prišel na ta drugi sestanek, še malo pod vtisom tistega, kar se je prej dogajal. Pa nima nobene veze z digitalizacijo ali pa z tema, o kateri danes govorimo. Jaz mislim, da večina kolegov tole okrog me pozna, tudi približno ve, kaj je počne veterinarska uprava oziroma uprava za varno hrano, se upravičujem, jaz še kar malo po staro govorim, skratka uprava za varno hrano, veterinarsko in varstvo rastlin, skratka, kje je naše poslanstvo, kje zagotavljamo tudi določena finančna sredstva in tako dalje. Skratka, tema, ki ste odprli, je zelo zanimiva.
In moram reči, da ko sem se odločil za kandidaturo za direktorja uprave za varno hrano, sem med enimi od svojih vizij imel tudi to, da je potrebno definitivno zelo temeljito restrukturirati in nekako začeti zelo intenzivno razvijati področje digitalizacije ali pa te informacijske tehnologije, zato ker se na določenih mestih ali pa na določenih področjih, ki jih pokriva uprava, včasih dobi občutek, da smo nekje v nekem kibernetskem srednjem veku. Tako da to razumem in seveda mislim, da se danes v bistvu ne bi smeli pogovarjati o tem, kaj oziroma kdaj ali pa kako in kaj, ampak predvsem kdaj in čim prej in skratka praktično je potrebno začeti danes, če hočemo že če hočemo imeti neke otipljive rezultate. Tako da jasno, verjetno ni področja, pa tudi uprava za varno hrano ni tu nobena izjema, ni področja niti v državni upravi, niti v zasebnem sektorju, kjer digitalizacija vsak dan ne pokaže, kako zelo ključna je in kako je v bistvu brez nje praktično nemogoče izvajati tudi neke osnovne aktivnosti. Namreč, ker podatki, ki jih dobivaš, so tisti, ki so ključni, bodi si zato, da potem lahko usmerjaš neke svoje aktivnosti ali pa ugotavljaš neke svoje deficite. In še ena stvar, ki je mogoče zanimiva, da ne nazadnje mi imamo določene podatke, ne mislim samo mi kot uprava, ampak tudi drugi, skratka, podatki so na voljo, so pa dejansko, verjetno to posledica preteklosti, zgodovinskih nekih odločitev, zelo razdrobljeni. In v bistvu, že če bi uspel nekako doseči bolj učinkovito povezovanje med posameznimi temi skupinami podatkov, ki jih danes imamo, bi lahko bistveno več dobili iz tega, kar že imamo, torej brez da bi šli v neko dodatno zbiranje podatkov, ker vsi vemo, zbiranje podatkov mora biti enostavno, zajem mora biti hiter, mora biti tak, da je na kakovostno, na zelo visokem nivoju, da ne prihaja do napak, ker potem so napačno zajeti podatki, so slabi podatki. In seveda, kot sem že rekel, mora biti hiter, praktično se ga uporabnik niti ne sme zavedati oziroma se v bistvu za en podatku naredi v skupi z neko aktivnost, z neko drugo storitvijo. Tako da, ne vem, še pravim, še enkrat se upravičujem, ker nisem slišal začetka razprave, dejansko tudi sem se upravičil že prej gospodu Jakobu, da bom zamudil zaradi tega, ampak tako, to so te moja prva razmišljanja, ki bi jih mogoče v te smeri lansiral. Zdaj, se pravim, verjetno bi se dalo v tej temi pogovarjati na dolgo in široko. Jasno pa tudi na koncu, če mogoče samo še omenim dejstvo, ja, definitivno sredstva so vedno tista, ki so nekako odločajo o tem, kaj in kako, tako doma v družinski proračun, kot proračun v podjetju ali pa v neki ustanovi. Skratka, finance so tisto, okrog katerega se vse vrti. Po moje je pa še bolj pomembno to, ne, tudi če finance so, pa da znamo potem dejansko iz teh financ dobiti največji končni učinek ali pa izplen. Ker je pa seveda mogoče ravno na področju digitalizacije lahko problem, zato ker večina ljudi, ki se vsakodnevno srečujemo z digitalizacijo, z temi storitvami, smo seveda, imamo neko znanje, ki so seveda takšna, da z njimi ne moremo oceniti kakovosti nekega digitalnega produkta, ki nam ga nekdo ponuja, in smo seveda tako odvisni od, ne vem, mogoče od mnenja nekaterih drugih, a se zatekamo na neke, ne vem, druge platforme na področju, torej neke medmrežne platforme. In tudi to je ena od problematik, ne, da v bistvu digitalnost da, absolutno, vendar seveda spet, katera digitalnost in jasne, moramo vedeti, kaj je tisto, kar na koncu dneva pričakujemo od nečesa, kar bi želelo peljati recimo v naš sistem dela ali pa v našo organizacijo. Tako da to bi bilo zaenkrat z moje strani. Hvala lepa. Hvala za lep pozdravni nagovor in uvod. No, mogoče kakšen komentar strani ostalih panelistov na uvodne besede? Mogoče doktor Podpečan? Ja, hvala direktorju Gučku za te besede. Lahko rečem samo, da pozdravljam njegova razmišljanja in pa seveda njegovo oceno, da se vse začne in konča pri denarju. Hvala.
V bistvu, nekako dr. Guček je dobro odprl naslednjo našo tematiko. Denar, finance, to je ena izmed preprek pri digitaliziranju slovenske veterine. To vprašanje je zdaj namenjeno vsem. No? Kaj bi ocenili, da je glavna prepreka, oziroma tudi še ostale, poleg finančne, pri digitalizaciji slovenske veterine? Pa lahko začnemo z dr. Krancem. Ja, zdaj, mislim, obmenili smo že finance, mislim, kot prve. Mogoče druga stvar je tudi neka ponudba, ki jo imamo trenutno na tržišču, ali pa informiranost, reklama, ali pa dostopnost podatkov, veš, da bi mi, da ti lahko, če že gledaš na podlagi, vsaj kakor sem jaz gledal po ponudbe na slovenskem trgu, ali programsko opremo, ali pa karkoli bi potreboval, da nam olajšal tale del, je zelo mehna ali pa nimamo neke velike izbire. Sicer se vse vrti okoli financ, ne, ker smo vsi bistvo privatna podjetja oziroma rabimo denar, pa še to nas je največ, saj gledam tako, kakor je nas. Nismo velike firme, ne, nas je zaposlenih 5-6 skupaj, a ne. Pač to so, glede na to, dost mehne, ne, klinike. So pač na podeželje in žetina, ki je omenila, pol ti razmišljaš, kako boš vložil v opremo, ki jo moraš posodabljati, a ne. Pol se prav vlagaš v izobraževanje kader, plus še v zdaj programsko opremo ali pa kukorkoli, a ne. Težko se je pa pač razporediti in jaz mislim, da je največji problem ta, da je neka dostopnost do razpisov voucherjev pa tega, ne, ker se moraš nekako zelo angažirati ali pa, da ti neko podjetje pomaga pri iskanju teh rešitev. Druga stvar je pa ta, da kakorkoli pogledamo, no, zmeri se pač vrti vse, koliko bo to finančno stalo, ne, kaj bomo naredili, zdaj, koliko smo mi konkurenčni, pa koliko se lahko prvošlo, je pa kar težko, ne, breku v tem, mogoče kaj tujina dobi, kakšne imajo cene v tujin, pa recimo kuk neka ambulanta s 5-6 zaposlenimi lahko na trgu sploh kupa, ne, čisto. Jaz mislim, da se zmeri začne ali pa konča nekako okoli financ. Res je, hvala. Mogoče, dr. Podpečan, še vaš pogled na glavne prepreke pri digitalizaciji? Ja, hvala za besedo. V bistvu se strinjam s kolegom Krajncem. Jaz vidim to najprej kot stvar prioritete. Seveda, veterinarska organizacija mora postaviti prioritete in ob pomankanju finančnih sredstev verjetno digitalizacija ni ravno zelo visoko po prioritetah. Druga stvar je, kot je že omenil kolega Krajnco, ponudbe. Ne, se pravi, kaj nam lahko nekdo danes ponudi kot stroki in neposredno na ponudbo ali pa na pestrost ponudbe se pa na naša specifičnost, naše stroke. Mi imamo en kup, ne, nekih izjem, nekih posebnosti, ki včasih delajo precej preglavic IT-evcem. To smo že vsak od nas je že izkusil, kar je želo, a ne, to svojo specifičnost udejanik in prenest v ustrezen računalniški jezik. Tako da tu vidim pravzaprav glavne ovire ali pa motnje v procesu ali digitalizacije oziroma ljubljenju tega našega vagona. Hvala. Mogoče dr. Oškar? Mjuta niste, se pravičem. Ni problema. Odmjutam, evo. Jaz mislim, da so kar že več ali manj povedali, no, da dejansko pač moraš postaviti prioritete ali boš zdaj kupil, ne vem, novo hematološko mašino ali boš vložil pač v neko digitalizacijo. Ne. In zdaj mogoče, tako kot smo mi začeli od začetka, je to pač lažje, a ne, se nekako dograjuješ in ti je logično, da v to moraš vlagati. A ne. Če pa imaš nek sistem, ki ti trenutno zadostuje, pa mogoče ta zalogaj precej velika, ne, da nameniš ta sredstva za digitalizacijo. Vsto, da nas mi upozabiti, da te stvari je treba vzdržvati, a ne, da pač moraš imeti potem nekoga, nekega IT-evca, ki ti pač nek support vodi,
Jaz mislim, da veterinari, no, mogoče kakšni ste bolj kot jaz, smo pač v tej smeri bolj nepismeni, a ne, pač rabiš nekoga, ki ti potem te podatke tudi zna pravilno shraniti in tako naprej, a ne. Jaz sem mogoče srečo, da meni to počne moj oče zelo entuzijastično, a ne, ampak drugače so pač te postavke urne nekih teh IT-evcev bistveno više kot naše, a ne, tako da je še to nek aspekt, ki ga moraš pač vključiti zraven, če greš v tak projekt, da pač to potegne neke določene stroške za sabo, ki mogoče jih na začetku niti ne predvideš, a ne. Potem so skozi neka posodabljanja, neki upgrade in pač non-stop moraš tudi to opremo vlagati enako kot v drugo opremo, a ne. Tako da tle so pač, bom rekla, plusi in kot stroški minusi, a ne, ampak kot smo že ugotovili, verjeten svet gre v to smer, tako da najverjetneje je pač to neka prihodnost, ko se bomo na koncu sišli, a ne. Hvala. Mogoče še kaj bi dr. Vengoš slučajno dodal? Kakšen drugačen pogled? Sem se kar bal, da ne boste rekli, da moram še jaz kaj povedati. To je pa zato, ker se strinjam z vsemi svoji predhodniki, ki so komentirali ta status naše digitalnosti. Ja, problem je finančen, problem je potem strokoven, kako se bo to vodil. Kakšne bile pa rešitve za to, mogoče prav, da gledamo tudi na takšen način. Jaz v bodoče vseeno upam, da bomo hiter prišli v sistem, ko bo nekdo lahko pregledal zdrave črede v neki digitalni obliki na nekaj, ki se paše na 1000 metrih, pa potem naprej poslal v obdelavo to v Ljubljano, pa omogoče nekomu, ki pase v takih bolj slovenskih razmerah, eno optimalno zdrave živali na takšen način, da se informacije tako obdelajo. To pa mogoče tak sistem dela pa zahteva mogoče tisto, pa sovražim ta izraz, ta javno-zasebno partnerstvo. Ja, neke subvencije, neki voucheri bi mogli prijeti tukaj zraven, da bi se to optimalno spravilo neko digitalno obdobje. Pa tudi se mi zdi, da za kmetijstvo bi bilo to zelo koristno. No. Takšen odnos, no, med nami, ki se ukvarjamo z obdelavo takšnih podatkov, pa s tistimi, ki mora na koncu dneva prodati mleko na trgu. No. To je zdaj samo kot primer. Tako da jaz, to bi bila moja vizija, kako bi rešil lahko to zadevo in najprej bi recimo zastanoviti v taki konzorcijo ali pa kolhozov, če hočete, bolj tak nesramen izraz, ki bi lahko skupaj podpirali oziroma skupaj financirali podporo tažega sistema. Hvala. Kljub temu, da niste hoteli, da vas pokličem, ste zelo dobro vse povedali, tako da super. So še ideje, tudi ko že zgleda, kot da so vsi vse povedali. Mogoče dr. Guček še bi kaj slučajno dodal. Vem, da smo prvo s načeloma začeli, ampak da še vas vprašam. Ja, jaz v bistvu lahko dodam. Jaz se ravno zelo ukvarjam s tem, kako bomo modernizirali sistem našega uradnega nadzora. Moram povedati drugače, zadnjič sem bil, zdaj čisto specifična zadeva, ki je mogoče ni to povezana na veterino, pa po drugi strani je del veterine, namreč mi uprava se ukvarja z uradnim nadzorom, mi smo predvsem pač neke vrste policisti, ne, smo bolj v civilu, ampak še vedno izvajamo neke naloge, s katerimi skušamo preverjati inštitucije oziroma državljani upoštevajo predpise in koliko jih ne, potem moramo seveda poskusiti uveljaviti. Žal, to je pač tudi ena od nalog družbe. Sem ugotovil, sem zanič bil v tujini, potem zvečer nekaj sobi tiste programe premetavil po TV-ju in sem ugotovil neko zadevo, kjer je v bistvu šlo sicer za policijo, ampak moram reči, da sem rekel, to je definitivna zadeva, ki jo moramo speljati v čim krajšem času, recimo skratka prekršek se evidentira, se določi, opredeli in potem tudi kršitelj enostavno podpiše na touch screenu telefona, in zadevajo v sistemu, ne. Razumete, kaj hočem povedati, jaz sem že kar malo starejši in ko sem začel delati tole zgodbo, je bilo tako, da si imel pač blok, v katerem so bili samo kopirni papiri, pa si dal spodi podlogo, pa si napisal dne tega in tega, sem bil tam pa tam in potem sem zagledal to pa to in potem je potem mačka skočila na drevo in tako dalje. A veste, to se še danes dogaja, mi še vedno, mi se ne moramo te avstro-ogrske miselnosti znebiti, pa ne rečem, da je slaba, ampak to je bilo pred 100 leti, ko je bilo res učinkovito. Danes pa verjetno moramo iti v korak naprej in definitivno. Čim več podatkov zajeti na način, da jih digitaliziramo
In potem z njimi, seveda, mora biti zajem, mora biti kvaliteten, kot sem že rekel, ker drugače imamo težave, ampak potem lahko s temi podatki počnemo čudovite stvari. Ne? Tole, kar zdaj vidim, da ne prenesem nobenega sodišča, to je samo stvar odločitve države, kdaj bo to prenesel, se to ni problem. Podpis na ta skrinu zadovoljuje, vem, da podpis na pošti zadovoljuje, sem na pošti še vedno podpisujemo in vročanje na pisno, plus da še na... Jaz mislim, da je to samo okostenelost. In zakaj je okostenelost, bom jaz povedal. To je zato, ker se ljudje nagonsko opiramo vsaki spremembi. Mi živimo v svojem komfortnem okolju, zakaj bi delali drugače, če je to, kar počnemo zdaj, kar v redu. Ne? In ker se upiramo za vsako ceno, potem se nam dogaja to, da imamo nazadnje, da ustrajamo pri stvarih, ki so mogoče popolno preživeti, ampak nima in nihče, da ne reče njesa, reče, ok, pa vdali pomiti, zelo pa zadevo spremenili in popravili, jaz mislim, da to sploh ni težave okrog tega. Ampak v glavnem, da se zdaj ne bi okrog tega podpisovanja preveč, ker vidim, da je zelo spodbudil debato, želim samo povedati, da sem proti temu, jaz želim od svojih sodelavcev pa od delovanja uprave, ker pač upravo trenutno najbolj poznam in jaz sem delam že od leta 2013, ko je nastala, pa prej že na veterinarski upravi. Imel sem pa to srečo, da sem delal tudi v zasebni praksi nekaj časa. Skratka, jaz si samo želim, da gremo naprej s časom, da zadeve speljamo in da se dejansko nekih stereotipov osvobodimo in da postanemo učinkoviti. Jaz želim, da se upravlja, da ti z svojim delom dosežeš neke rezultate in absolutno sem proti temu, da bi to počel na način, kot se je počel na zadnjih 50 let. Skratka, naj lahko pričakujemo digitalno verzijo pregledov. Spoštovani gospod Blaži, tole moram na gospodu Blaži že mi odgovoriti. Jaz sem upravo prevzel lani iz 13. 16. marca, potem, ko sem gotovil, da sem padel v srednji vek in definitivno to, kar sem... Torej, čeprav sem bil član te uprave, nisem niti približno slutil, kaj me čaka. Tudi digitalni pregledi bodo, tehle letni pregledi, in jaz upam celo, da bodo čim prej, zato ker jaz mislim, da ti pregledi so pomembni in mi njihove podatke potrebujemo. Tako da, ja, še enkrat, zdaj mislim, da je to definitivno tisto, če mora biti težil, čeprav sem mogoče malo starejši, no, da mislim, da digitalizacija, kakršnegakoli področja, pa praktično ni sfere, kjer digitalizacija je nujna. Je pa seveda res, da sem tudi vezan na proračunska sredstva in oziroma na neke finančne okvire, vemo, komu, kdo dobi denar, za kakšne namene in tako dalje. Namreč tudi ti letni pregledi so plačani, mogoče bi sem še gospod Blaži že mi povedal, da so plačani in da mislim, da je seveda potrebno potem ta napor vložiti pa ga upraviti na način, kot je trenutno predpisan. Hvala. Hvala. Hotel sem sam še vsem v bistvu poslušalcem povedati, no, da imamo na koncu rezerviranih zadnjih 15-10 minut za vprašanja, tako da boste vsi prišli na vrsto in boste lahko v bistvu naše paneliste karkoli vprašali. Tako da, če nadaljujemo z našimi vprašanji, zdaj spet eno tako splošno vprašanje za vse. Bi mogoče izpostavili kakšno drugo državo, se pravi, kakšno drugo državo, to je lahko katerakoli svetovna država, ki bi lahko bila na področju digitalne veterine vzor Sloveniji. Kakšen korak, ukrep, zakonsko določilo bi v tem trenutku najbolj koristilo, v bistvu, da bi se čim bolj približali tej idealni državi. Pa lahko mogoče začnemo z dr. Podpečanom, ki je že danes omenil Nemčijo, se mi zdi, da. No, Nemčija, tu se pa strinjam s kolegom Vengoštom, sigurno ni primer. Ne? Verjetno so tu primer skandinavske države in pa Nizozemska. V mojem vedenju malo več poznam Nizozemsko, tam je stopnja digitalizacije v veterini na precej visokem nivoju, podobno tudi na Danskem, tako da
Zdaj, jaz močno dvomim, da so tam zakonodajo najprej napisali in potem uveljavili digitalizacijo. Jaz menim, da je bilo ravno obratno, kot pač v teh državah začnejo. Ne. Najprej je nek interes, ta interes je v dejani in temu potem sledi seveda ustrezna regulacija in zakonodaja. Hvala. Lahko nadaljujem mogoče z doktor Krancom. Imate kakšen primer dobre prakse, kakšno specifično državo? Ja, recimo, kakor sem jaz se srečil s tem tujini, ki sem upravljal prakso ali pa iz popolnevanja, no, imajo recimo Avstrija ali pa, ker sem imel Belgija, pa tudi Irska, glavno sem imel same veterine, kar se, da bo tist občutek neke digitalnega dela, da bi bil se dost razlikoval kot ena taka večja ambulanta, pri nas nisem imel. Bilo pa zanimivo recimo, da so veterinari, ki so opravljali delo na terenu, niso pisali računov, so imeli že pripravljene obrazce, ki so jih pač izpolnili, kar se tiče terapije in pol je to kot administrator na same klinike vnesel in izdal računa. Ne. Mi imamo pač prakso, da napišemo poleg diagnoze vpisa v krevsko knjigo, samega računa in vse skupaj naredimo vse praktično pri stranki, no se je izjemoma, so tudi računi, ampak vpis v hlevsko knjigo in tako naprej mora biti. Tam so pa pač izpolnili obrazec, da se oba dva podpisala in je bilo to naknadno pol narejeno. Ne. Pa je bil tudi recimo primer, ki je veterinar snemal tako z diagnozo in terapijo in pol so v bistvu se je naredil prepis in račun. Se pravi, da je on delo stranke in ni bil nekako vključen v ta celoten proces, kot smo mi. Tako da so bila dosti zanimiva, ampak se mi zdi, bistvo je bilo pa podoben način, vsaj kot se moje izkušnje. Super, hvala. Doktor Roškar, kakšna posebna stvar za izpostaviti še mednarodno? Jaz mislim, da tujina je težko sodom, no? Ker sem pač premalo po tujini bila, tam, kjer sem bila, v glavno so imeli pač digitalne kartoteke, digitalni način, tako da v nekih večjih sistemih, če je to neka večja bolnica, kjer je zaposlenih veliko ljudi, mogoče je to tudi neka prednost, da se tudi neka zbirniki delajo, a ne, se pravi, da se storice pač noter vnašajo in se zbirnik naredi, ampak se pravi, nimam pa drugih izkušenj s tujino, tako da zelo težko komentiram, katera država to ima in katera nima. Hvala. Doktor Vengušt? Ja, tist vrhunec sistema, ko ga tudi jaz včasih slabo razumem, je z Južna Koreja pa Japonska. Ampak tam je tudi kultura čist drugačna. Pristopov, vedenja ljudi, pa pričakovan. No. Ne govorim to zato, da bi mi mogli imeti to kot model. Vsekakor model mora biti primeren nacionalnemu interesu, pa potrebam. Ampak če že hočete tisti zved, kje je tisti vrhunski sistem, je v teh dveh azijskih državah. Je, so zelo močni na digitalnem nivoju. Kar se tiče pa usluga stranka, morate pa pogledati, kakšne države, ki imajo zelo odročne stranke, recimo Kanada, Severna Kanada, ima zelo telemedicino urejeno, Aljaska tudi, tako da tam so te sistemi že vsak danjih, že nekaj let. To bi imel jaz tukaj za dodati. Hvala. Še doktor Guček? Je doktor Guček še z nami? Ali nas je morda zapustil? Ni problema. Bomo pol se kar navezali na naslednje vprašanje, ki je spet namenjeno vsem in je tudi zadnje vprašanje pred, oziroma tema za pogovor pred vprašanji publike. Zdaj pa vsaj ga spet prosil, da mi čist na kratko v bistvu opiše, kako vi vidite prihodnost digitalne veterine. Pa lahko začnemo z doktor Podpečanom. Osebno vidim, če ne bo prišlo do nekih drastičnih posegov, vidim, da bo šlo to počasneje, kot si mogoče želimo. Hvala. Doktor Kranc?
Ja, jaz mislim, da, da bi se mogli vsaj glede na to, kar je vse zdaj na področju digitalizacije, da se vse bolj omenja, ne? Pa da se tudi, tudi zasledi vse več, ne vem, dodatnih informacij ali pa na vseh področjih se dela poudarek na digitalizaciji, da bo vreten tudi veterin ali pa mogoče leto, dve, pa, pa bodo že po moje kar dost vidne razlike ali pa napredek. No. Mislim, da skoraj vsak stremi k temu. Hvala. Doktor Vengušt? Jaz pa nimam pametnega odgovora, zato ker dejstvo je, da digitalno okolje se tako hitro spreminja, zdaj lep aplikacije postavijo takšne, da jih normalen človek težko razume. Tako da naša budočnost je v sledenju tistih najbolj uporabnih, pa to, kar bo trg od nas zahteval. Samo to, nekaj časa sem še mislil, da, da znam to povedati, odgovor na ta vprašanje, zdaj sem pa prepričan več, da jaz osebno tega ne znam. Super, hvala. Doktor Oškar? Mislim, da bo desko fajn povedal, da sploh ne vem, kaj ne dodamo. Ne? Mogoče bi si res želeli, da postanemo moderni in vse tako naprej. Pa res, tako, kar si rekel, ne, kaj trg od nas zahteva. Jaz sicer si zelo težko predstavljam, da bo trg od mene zahteval neko telemedicino v smislu, dobro, nekje brat imidžing je to dela, mislim, to se mi zdi logično, ampak nekih nasvetov pa slikce hrast pa mozolov pošiljati, to si res zelo težko predstavljam sebe v tema, ne, ker sem pač druge vrste človek, ampak verjetno je tudi to neke vrste prihodnost, na katero se bomo mogli navaditi, ne, da enostavno je ta telemedicina pač nekaj, kar bo del našega vsakdana in seveda zato je nujno potrebna digitalizacija. Kot digitalizacija samih praks, ki se pa bodo odpirale oziroma teh, ki so odprte in mladih in starejših kolegov okrog mene, pa mislim, da je veliko zanimanje in pač tisti, ki še imajo neke, bom rekla, pisane kartoteke, mislim, da se bodo usmerjali pač v tej smeri, tako da bo pač, da, no, a ne, Ožbalt, ki imaš, ne, ne vem, mogoče na terenu je delo drugačno, se drugače razmišljam, ampak mislim, da pač, kar jaz lahko govorim za malo prakso, ker pač to delam, da verjetno je interes tukaj pač velik. Pa želje seveda po mogoče, kako ste rekel, po teh voucherih, po nekih subvencijah, jaz verjamem, da med kolegi v mali praksi so gotovo prisotne. Še replika dr. Podpečana. Ne, sej, ni replika, sej dr. Roškorova točno ve, kaj mislim. Jaz mislim, da bojo vsaj te papirnate oblike kartotek še mnogo let, če druga ne vsaj pomagalo znotraj firme. Ne. Morate vedeti, da vsebujejo tudi nekatere učljive informacije, drobne tiske in stvari, ki so namenjene samo v sebi. In tu jaz ne predstavljam, da bo katerakoli elektronska oblika lahko nadomestila to veliko vrednost mehnih pripomb napisanih na svinčnika. Ne, tako da, kar se tiče pa, pa sem pozabil. A ja, kar se tiče pa tega poslovanja brez papirja, ste pa sami ugotovili, da bolj, ko se trudimo, a ne, bolj nam printeri delajo, ne, tudi v državnih inštitucijah. Ne. Ne glede na to, da podpišem nekaj elektronsko, ne, da je vse fino, fajn, ampak na koncu grem bodi si iz banke ali pa iz zavarovalnice ali pa iz državne uprave, vedno skupam papirja. Tako da jaz nisem ravno tako grozno optimističen. Verjamem pa tudi v moč papirja še vedno. Hvala. Pa mogoče še gospod Kosjek, bom malo drugače vprašal, no, ker je bil ekspertka za digitalizacijo kot za veterinarstvo, pa za razpise seveda. In mogoče vprašal, kaj pa lahko pričakujemo, kar nam seveda lahko poveste, z področja razpisov za digitalizacijo po tem krogu voucherjev, ki ste prej omenili, da se zdaj zaključuje, karkoli. Kakšna zanimiva informacija mogoče za nas. Ja, v bistvu, ja, zdaj, kar se teh prihodnjih sredstev tiče, so še v bistvu v fazi načrtovanja. Zdaj, odziv na voucherje, kot sem že prej povedala, je bil zelo dober. Tako da pač verjamem in tudi pač prihajajo pobude iz vseh strani, da pač se take oblike sofinanciranja pač ostanejo, ne, še naprej. Tako da pač zagotovo bodo še v take oblike. Super, hvala.
S tem smo v bistvu prišli čez ključna vprašanja, ki smo jih imeli pripravljena za današnjo debato. Želeli smo pa namensko pustiti še nekaj časa za vprašanja iz publike, ki jih prosim, da mi jih pošljete kar klele na chat v Zoomu direktno men, pa prosim, če zraven pripišete, če je vprašanje namenjeno kakšnemu specifičnemu gostu ali je splošno za vse ostale. V mestnem času, dokar pa čakamo za kakšna morebitna vprašanja, pa lahko še klele preberem iz četa, ki sem prej spregledal, če ima mogoče kdo od panelistov kakšen komentar. Gospa Hrček je napisala, da je Velika Britanija verjetno najbolj napredna. Mi je mogoče kdo karkoli tukaj pripomnil? Predvidevam, da na področju družnih živali. Aha. Ker na področju ekonomskih imam svoje dvome. Hvala. Se pravi, zdaj sprejemamo vprašanja, če bo kdorkoli, če kogarkoli od udeležencev karkoli zanima. V mestnem času bi pa mogoče še prašal čist v bistvu doktor Kranca pa doktor Roškar. Zdaj, COVID seveda je aktualna tema že predolgo, pa vseeno. Kako ste se vi v bistvu soočili s celo to COVID situacijo v smislu, a ste se v tem času še kaj dodatno digitalizirali, so bile kakšne spremembe, ste uvedli kakšne ukrepe, kar se tiče premikanja na splet, vas je to spodbudil še k dodatnim spremembam in razvoju, ali menite, da je, mislim, ali ste že prej v bistvu bili tako aktivni, da je bil sam shift, po domače rečeno. Mutati, ja. Jaz lahko povem, da prvi val smo imeli seveda paniko, prodajo zdravil za bolhe klope, ker je bil ravno april in se je sezona začela preko spleta. Smo pripravili potem paketke, ki so jih pač ljudje prevzeli, ampak to je tako grozno in tako hektično, da smo pol to idejo opustili, tako da potem se itak nekako, bom rekla, nismo bili sploh zaprti niti en dan in se je situacija normalizirala, tako da nam COVID v bistvu ni, kar se tega tiče, prinesel nobenih novosti. Je pa večina, tudi pet šopov in vseh ostalih, prišla seveda s prodajo na splet, no, ampak pač mi smo to idejo opustili. Razumem. Še dr. Kranc? Ja, mi smo imeli dost obremenjen mail, ko ga prej nismo ga bili navajen brat, vsaj jaz ne. Tako da so nam predvsem za malo prakso ogromen stvari ali pa so nas ljudi skontaktirali s vprašanji ali pa slikca, kakor smo se pogovarjali že, kaj narediti, ker zgeja so bili tudi malo bolj, so opazovali svoje hišne ljubljenčke in so bili malo bolj pozoren, ker tist del, kar se tiče pa terenskega dela, je ostal pa približen enak, no, če pustimo tiste varnostne ukrepe in tako naprej, je vse potekalo isto. Je pa res, da smo pa tudi glede tega razmišljali, kar se tiče nabave hrane, a ne, pač trgovina, spletna trgovina, sam nismo pol tistem čase realizirali vsega, da bi rekli, da bi imeli tudi spletno naročanje. Predvsem, kar je tega trgovinskega, da bi imeli čim manj stika. So pa izreden zanimanje za ljudje, no, za nakup tega, da bi pač enostavno k njim poslalno. Predvsem takrat, ker je bilo, ker nismo mogli med regijam, pa tiste premike, tisti je pa kar problemno. Takrat bi se dal verjetno dost narediti sam, ni pa časa in vsega, da se to hitro tudi prilagodiš, po moje. Hvala. Še mogoče dr. Podpečan, kaj pa samo delovanje zbornice v času COVID-a, kako ste se s tem soočali? Ker zdaj vmes še čakam na vprašanje, pa vidim, da so v bistvu vsa za edino vprašanje, ki je prišlo je za dr. Gučka, ki pa ga trenutno ni več z nami, sem opazano. No, zbornica je v bistvu takrat v tistih časih zelo podrobno spremljala, kaj se na področju ukrepov dogaja in je predvsem poskušala biti servis veterinarskim organizacijam, da je med množico ukrepov, ki so se spreminjali čez noč ali pa iz ure in ure in množico ukrepov, ki so veliko krat bili zelo težko razumljivi, potem izlučila tisto bistvo, ki bi bilo v pomoč veterinarskim organizacijam, kar se tiče organiziranosti dela, poteka dela,
zaščite svojih zaposlenih. To, da mislim, da smo bili kar precej aktivni skozi vsaj tisto prvo fazo epidemije, ko še nismo vedeli, v katero smer in kako hudo je. Potem kasneje pa mislim, da so veterinarske organizacije tudi brez nas zelo dobro delovale in se organizirale in moram reči, da je definitivno veterinarska stroka ena izmed redkih strok, ki je popolnoma neokrnjeno delovala v smislu opravljanja svojih nalog v družbi skozi kompletno obdobje epidemije. Odlično, hvala za ta v bistvu pogled v soočenje z epidemijo. No? Zdaj, mogoče glede na to, da zaenkrat, če ni prišlo nobenega drugega vprašanja, bi ostalim panelistom predstavil tole vprašanje, ki je zapisano, kako si direktor uprave predstavlja sodelovanje praktikov na področju digitalizacije, poročanje, izmenjava podatkov itd. Mogoče, če ima kdo od panelistov kakšen komentar na to vprašanje oziroma svoj pogled oseben, kako bi oni to uredili, ko bi vi to uredili. Mogoče doktor Podpečan? No, se kolikor vem, nekatere stvari ali pa pravzaprav vse poročamo digitalno. Ne? Mogoče bi tu povabil kolega Ačka, ki precej dobro pozna to komunikacijo in z upravo, kar se tiče poročanja. Če, mislim, da sem ga videl nekje. Če je z nami v Zoomu... Videl si me. Pozdravljeni. Ja, jaz mislim, da itak se poroča več ali manj digitalno, seveda pa, kolikor vem, že tudi ministerstvo pripravlja zdaj v smislu te digitalizacije določene banke podatkov, ki bile znotraj ministerstva in bi se potem pač glede na prioritete bi lahko te podatke tudi razni profili oziroma veterinari, agronomi, kdorkoli tele črpali. Je pa seveda to ravno v smislu tisto, ko sem tam napisal vprašanje za dr. Gučka, če ima kaka sredstva predvidena, ker mislim, da ta povezljivost bo pa pomembna, ne? Ker mi bomo kot veterinarske ambulante posamezne uporabljamo različne sisteme. Zdaj, eno je pretina, povedala, ima en sistem, nekdo drugi ima drugačnega. To bo treba povezati, da bo se ta banka polna in da bomo lahko tudi do teh podatkov prišli in imeli kako korist od teh podatkov. Ne? Zdaj, to na veliki praksi. Ena zadeva, jaz mislim, da to, kar je Tina razložila, bom rekel, je zelo na visokem nivoju za slovenske razmere. Ne? Malo kdo ima tako urejeno. So pa, seveda, eni imamo še neke stare programe, ki predvsem na mali praksi ne omogočajo uvoza podatkov, uvoza, ne vem, rentgenskih slik, ultrazvočnih slik, je okrnjena ta zadeva. Drugače pa, kar se tiče državnega nivoja, se poroča digitalno že več ali manj, bojo še seveda nove stvari, predvsem kar se tiče spredljivosti zdravil, tu bojo novosti, tu se tudi zakonodaja pripravlja in tu bo potrebno sodelovanje uprave za varno hrano definitivno, saj vse to softversko sodelovanje, da bojo ti sistemi kompatibilni. Ne? Mogoče sem še htio reči, jaz ne morem reči, da imam tako zelo dobre izkušnje s temi vaučerji. Ceno za veterinarje, to, kar je že prej Tina rekla, sistem se ti še nek tale računalniški sistem, neke aplikacije kupiš, nabaviš. Probleme vidim v vzdrževanju, ker so pa to, ponudnikov je malo in tu pa so zadeve. Ne? Bom rekel, vsaj, kar imam jaz izkušnje, precej finančno zahtevne. In tudi niso tako ažurne, kot večinoma ne. Zdaj, Tina, če ima to očeta, je to vredno res druga zgodba. Ne? Drugi pa so to kar težave in tudi vsaka ura zna biti zelo draga. Sistem cele veterine, jaz mogoče bi to enkrat predlog dal, smo ga že nekoč na zbornici obravnavali, da bi podobno, ko ima zdravstvo, en sistem naredili za veterino. Ne? Je pa seveda, tu bi pa bila zelo dobro, bom rekel, zelo dobro došla pomoč države, ali koga, da bi se zgradila en sistem, ki ga pomoč. Mi tudi v nekem deležu smo ga pripravljeni, sofinancirati, ampak če bi bila tu pomoč, bilo tu to za državo precej ceneje, uniformirano in enotno vzdrževanje, to je danes možno, ne vem, več ali manj online vzdrževanje teh programskih zadev, ko ni nujno, da zdaj en servizer hodi po celi Sloveniji. Hvala. Kakšen komentar strani panelistov?
Jaz se samo upravičujem, kolegu Ačku so dali besedo predvsem zato, ker je med drugim tudi predsednik sekcije veterinarjev praktikov in je na tem področju dost kompetentna oseba. Se upravičujem, ker nisem tega prej najavil. Hvala. Zdaj glede na to, da nismo dobili nobenih vprašanj dodatnih, bi pa mogoče pol prosil še vse paneliste, da povejo eno zaključno misel, nasplošno, digitalizacija, veterinarstvo, en stavek. In s tem potem zaključimo današnjo konferenco. Pa lahko začnemo z dr. Podpečano. No, jaz sem vesel in delim optimizem z mojimi sogovorniki in ugotavljam, da smo ujeli ta vagon. Zdaj bi samo potrebno prijačati ja v prvi razred. Hvala lepa. Hvala vam za organizacijo in upam, da se malo tudi srečamo. Hvala. Doktor Roškar? Ja, bom rekla, jaz tudi nekako podpiram to, da se pač gre s časom naprej, ampak tako kot je prej Ačko omenil, ne, upam, da če se bo na nekem državnem nivoju, ker zdaj pač so težnje, postavilo nek večji sistem, ki bo vključeval seveda tudi vse nas noter, da bo seveda to tako povezano, da bo delovalo, ker trenutno imamo en sistem, CRP, ki dostkrat pač s temi sistemi, s temi programi, ki jih mi uporabljamo, ni povezan, tako da bo treba po mojem gledu tudi na to, kdo smo uporabniki, kaj mi imamo že kupljeno, ne? Tako da nek generalni program za celo Slovenijo je po mojem težko izvedljiv, vsekakor pa na povezanost z nami bo pač mogla biti nujna, ne? Ko se bo nekaj ta delo spostavljalo. No? Hvala. Dr. Kranc? Jaz bi najprej povdaril še, da sem vesel, da je prišla Tina, da se je udeležila razprave, da nisem bil sam. Tako da, veš kaj, jaz pa tudi mogoče glede tega, da je bil en sistem, je zelo dobra ideja, mislim predlog. Če ne drugega, smo pa tudi mi razmišljali iz tem, ki moramo investirati ali pa iti nakup neke take opreme digitalne, da bi se recimo lahko veterinarske ambulante med sabo povezali. A ne? Se pravi, da bi bil nek sistem, pač pri opremi je to dosti težje, ne? Ker jo pač rabeš, kadar rabeš, mogoče nakup nekih programskih sistemov bi pa smiselno tudi v tem smislu, da bi se veterine lahko med sabo povezali. Ne vem, če niso dosti velike, recimo tri manjše ambulante, tako ki je primer naša, ker smo pač... mogoče bi bilo smiselno, da bi se povezali, pa šli v nek nakup, če bi bilo to seveda izvedljivo, ne? Da se pač nekako tudi stroške mogoče mečke naracionalizirajo. Hvala. Doktor Vengušt? Ja, tako kot sem že prej omenil, jaz mislim, da en konzorcijski sistem bo verjetno postavil najboljše rešitve glede na zakonitosti, ki veljajo predvsem v Sloveniji, kar se tiče kmetijstva in veterine. Smo pa veterinari zelo odprti tukaj za ideje pa za sodelovanje z zunanjimi deležniki. Super. In še gospa Kosje. Ja, jaz bi čisto generalno povedala, da pač spremembe se bodo zagotovo zgodile, a ne? Zdaj ne mogoče tako hitro, kot si bi eni želeli, ampak ja, pač, ko bomo, ne vem, čez 10 let pogledali za nazaj, verjamem, da bo pač že sprememb dosti, a ne, na tem področju. Seveda pa tudi taki dogodki, kot je današnji, pač samo promocija in ozaveščenje o pomenu, prispevajo dosti k temu, da pač gremo v pravo smer. Super, hvala. Pa bi pa se še jaz zelo lepo zahvalil veterinarski zbornici, da so nam v bistvu pomagali sploh, da je ta dogodek lahko uspel. Predvsem, da smo dobili toliko udeležencev in da so nam pomagali pri sami organizaciji. Rad bi se zahvalil vsakmu izmed gostov, ki so danes doprinesli k eni zelo zanimivi razpravi in debati. In zahvalil bi se rad vsem poslušalcem, v bistvu, da so nas zdaj spremljali v teh 2 urah. Smo opazili, da je število poslušalcev bilo kar stalno, tako da to nam pove, da je bila naša debata kvalitetna in zanimiva. Hvala in se
kmalu spet vidimo.